Please welcome Professor Matthias Desmet. Thank you. Thank you. Najlepša hvala. Imel sem že veliko predstavitev knjige in vedno začnem na drugačen način. In danes bom začel tako, da vam bom povedal nekaj več besed o tem, kako sem to knjigo sploh napisal, zakaj je ta knjiga sploh nastala, psihologija totalitarizma. In začnem lahko že zelo zgodaj. Prihajam iz verne družine. Moj oče pa se ni identificiral z nobeno veroizpovedjo, ampak imel je občutek, nek verski občutek in mislim, da tudi jaz, že kot otrok, in hkrati so me zelo zanimale tudi borilne veščine, predvsem bolj tisti duhovni, mistični vidiki borilnih veščin. Torej, po eni strani sem imel v sebi to versko, mistično stran v sebi, po drugi strani pa sem bil tudi zelo racionalna oseba. Imel sem nagnjenje k temu, da bi razumel stvari na razumen način in ko sem želel nekaj razumeti, sem to naredil zelo dobro. Torej, dokler nisem nečesa resnično razumel, sem brskal in iskal. In ko mi je bilo 15 let, me je začela zanimati znanost in tekom enega samega leta sem postal ateist. Torej, bral sem Nietzscheja, posvečal sem se raziskovanju fizike in v enem letu sem začel na vesolje, na univerzum, gledati kot na materialni fenomen, torej osnovni delci, atomi, molekule, ki interagirajo med seboj po zakonih mehanike in jih lahko razumemo na racionalističen način, podobno kot je verjel Laplace, torej slavni francoski matematik in fizik 19. stoletja. In nisem si mogel predstavljati, kako lahko v takem vesolju obstaja Bog ali nekaj podobnega. In vesel sem, da lahko rečem, torej nekaj let sem resnično gledal na svet skozi materialistične in racionalistične oči in še danes se spomnim, kdaj se je to začelo spreminjati. Mislim, da sem bil takrat star 19 let, ko sem prebral majhno knjigo, ki jo nekateri morda tudi poznate, Celestinska prerokba. To je bila takrat zelo priljubljena knjiga, napisana je grozno in kakšno leto nazaj sem jo želel še enkrat prebrati, ampak ni mi uspelo priti do konca, kajti med branjem sem dobil glavo bol, ampak kljub temu, kako slabo je napisana ta knjiga, je to prvič, ko sem spoznal, torej, knjiga je bila napisana na enostaven, populističen način, predstavlja tudi kvantno fiziko, oziroma dva kvantna fizika. In ne glede na to, kako slabo je bila napisana, je bilo dovolj, da sem spoznal, da materialistični pogled na svet ni dovolj. In eden od teh osnovnih, elementarnih načel materializma, in sicer, da vse
na ravni naše zavesti, vse, čemu rečemo duša in duh, da to lahko zmanjšamo na biokemične procese v možganih, takrat sem spoznal, da to ni resnica. Biokemični procesi v možganih, oziroma tako, kot razumemo našo zavest, da to ni resnica. In od takrat naprej mi je dejansko odleglo, kajti na svet nisem želel gledati kot na materialističen sistem, ampak do takrat, kako bi rekel, nisem videl, kaj drugega bi še lahko bilo razen materialističnega. In ta knjižica mi je pomagala razumeti, da obstaja še nekaj drugega kot materializem in racionalizem. In potreboval sem, rekel bi, da mi je bilo takrat 19 let, ko sem opazil, da ta materialističen pogled na svet, ki prevladuje v našem svetu, ki je prevladujoč, tako večina ljudi gleda na svet, torej ta materialističen pogled človeka na svet je iz znanstvenega vidika nepravilen. In potreboval sem več kot 16 let, takrat sem bil star 35 let, da sem končno spoznal, da tudi racionalistični pogled na svet, torej za misel, torej en pomemben vidik materialističnega pogleda na svet je prepričanje, da je celotno vesolje materialističen sistem in ta materialistični sistem lahko popolnoma razumemo in razložimo z racionalističnim pogledom. Torej, racionalistični pogled lahko zajame senco življenja, senco vesolja. In to je najpomembnejša karakteristika materialističnega pogleda na svet, pa tudi prepričanje v razum, v moč človeškega razuma in zaradi tega je ta materialistični pogled na svet tako privlačen. Torej, gre za to prepričanje, da človeški um, človeški razum in kategorije našega racionalnega razmišljanja lahko zajamejo bistvo življenja in zaradi tega ustvarjamo v človeškem bitju iluzijo, da če našo racionalno razumevanje zadošča, bomo lahko razumeli, nadzirali in manipulirali svoja življenja do te mere, da bomo razumeli stroj vesolja in človeškega bitja, ki je nekakšna pomanjšana verzija velikega stroja, da bomo razumeli ta človeški stroj do te mere, da bomo lahko izničili vso trpljenje, pa tudi smrt, da bomo lahko premagali smrt in našo racionalno razmišljanje nam bo pomagalo, da bo človeško bitje doseglo racionalističen raj, v katerem bomo živeli večno in zavedno v stanju, torej biokemično sprožene radosti. In ljudje kot Saint-Simon so to že povedali, to zamisel, da torej mislim, da je bilo to konec 18. stoletja, torej Yuval Noah Harari o tem govori danes v svoji knjigi Homo Dei, na primer. Homo Dei, torej gre za to racionalistično zamisel in prepričanje, da lahko človeško bitje postane podobno Bogu na podlagi svojega racionalnega razmišljanja in to je racionalistično prepričanje, zaradi katerega materialističen pogled na svet postane tako privlačen. In zelo zgodaj sem spoznal, da materializem sam po sebi, da je ta napačen, da fenomena zavesti ne moramo strniti v materialističen substrat. To sem spoznal zelo zgodaj, ampak potreboval sem več kot 16 let, ko sem bil star 35 let, ko sem končno doumel, da tudi ta racionalistična zamisel ni pravilna, torej bistva življenja ne moramo opisati na racionalističen
mističen način in do takrat je bilo zame nedoumljivo, da nečesa ne bi mogli razložiti na racionalističen način, torej svet se vede logično in ker se vede logično, bi morali biti sposobni, da ga tudi racionalno razumemo, morda bo to zahtevno, ampak on na koncu nam bo uspelo. In potreboval sem 16 let, da je tudi, da sem spoznal, da je tudi to iluzija in v tistem trenutku sem preučeval matematično osnovo kompleksnih dinamičnih sistemov, torej teorije kompleksnih dinamičnih sistemov. Takrat sem pisal svojo prvo knjigo z naslovom, torej naslov knjige je Zasledovanje objektivnosti v psihologiji, tako kot moja knjiga Psihologija totalitarizma, ta je bila prepovedana na univerzi in imam talent, da pišem knjige, ki so zelo prijazne, ampak ljudje kljub temu, ko jih preberejo, postanejo jezni. Ne vem, zakaj je temu tako, ampak tako pač je. Hvala. In ko sem pisal to prvo knjigo za sledovanje objektivnosti v psihologiji, ko sem končno razumel, torej ko sem preučeval matematično osnovo teorije kompleksnih dinamičnih sistemov, sem končno spoznal, da je bistvo življenja, bistvo narave, tega ne moremo razumeti s pomočjo racionalističnih kategorij in točno to je tisto, kar nam kaže prava znanost. Vsi mislimo, da je ta racionalističen pogled človeka na svet materialističen pogled, da je to znanstveni pogled, ampak to ni resnica. Vsi veliki znanstveniki, pa tudi najpomembnejše teorije kažejo ravno nasprotno. Kažejo nam, da je bistvo življenje, da presega racionalno in nobena teorija tega ne kaže bolje in bolj oprijemljivo kot teorija kompleksnih dinamičnih sistemov. Ta teorija nam kaže, torej teorija kompleksnih dinamičnih sistemov je bila razvita, mislim, da je bilo to nekje v 60-ih, 50-ih letih prejšnjega stoletja in kaže nam, da vsak kompleksen dinamičen sistem v naravi, na primer, eden od najbolj konkretnih primerov takšnega sistema, so konvekcijski vzorci v vreli vodi. Torej, ta teorija kompleksnih dinamičnih sistemov nam kaže, da vsak kompleksen dinamičen sistem v naravi, in to so skoraj vsi pojavi v naravi, se vedejo kot iracionalno število v matematiki. Torej, določimo ga lahko s pomočjo matematike, najdemo lahko enačbo za vsak kompleksen dinamičen sistem. To je zelo zahtevno, enačbe so zelo zahtevne, celo za enostavne kompleksne dinamične sisteme, kot so na primer konvekcijski vzorci v vreli vodi. Torej, zelo težko jih je razumeti. Gre za diferencionalne izračune, ki jih je težko najti, ampak je možno. In celo s to enačbo v naših rokah ne moremo napovedati, kako se bo ta sistem vedel. Torej imamo fenomene, ki jih lahko matematično določimo, ampak so nepredvidljivi. Edward Lorenz je to poimenoval deterministična nepredvidljivost. Ne bom šel v podrobnosti matematike, ampak kar je bilo zame zelo pomembno v tistem trenutku je, da sem razumel, da je bistvo življenja, bistvo življenja presega racionalno in tega ne moremo razumeti z našimi možgani. In končno sem razumel, zakaj nekdo kot Niels Bohr, slavni kopenhavnski fizik, približno 30 let prej je on rekel, da ko govorimo o atomih, lahko jezik uporabimo zgolj kot poezijo in poezija, mističen jezik, torej Niels Bohr je razmišljal o zelo, na zelo temelj način o misticizmu. In poezija je torej
z njo lahko lažje razumemo racionalni oziroma resnični svet kot z racionalnim. In takrat sem končno razumel, kaj je Niels Bohr želel povedati. Torej, racionalno razmišljanje ni sposobno razumeti nekaj, kot je bistvo življenja. In zame je bil to aha trenutek, ko sem končno razumel, kaj je bistvo življenja. In takrat sem se še naprej zanimal za znanost vse do današnjega dneva, ampak spoznal sem, veliko bolje sem razumel, da moramo bistvo iskati nekje drugje. Sem pa zelo hvaležen znanosti, saj mislim, da kaže, po mojem mnenju je znanost eno najboljših sadežev človečnosti. Zelo sem hvaležen znanstvenikov, ki so prispevali k znanosti, saj so pokazali to izjemno jasno. Ne mislimo, da je naše racionalno razumevanje najbolj bistvena osnovna dejavnost nas kot človeških biti. Dobil sem povsem drugačne izkušnje z s tem, čemu nekateri pravijo znanost. Ko sem začel delati na univerzi, sem srečal po eni strani izjemne znanstvenike, ki nas kažejo znanosti, ki nam kažejo izjemne stvari, kot je kompleksna teorija. Številni pa to resnično znanost zmešujejo s tem, kar se dogaja na univerzah. Pri 18 letih sem se upisal na univerzo proti volji mojega očeta. Oče ni hotel, da se upišem na univerzo, saj je dejal, da bodo storili vse, da bi ubili moje strast po znanju, po vedenju. Vseeno sem se upisal na univerzo in se odločil za študij psihologije. Vesel sem, da sem se tako odločil, in ko sem diplomiral kot psiholog, sem dobil priložnost za pisanje doktorata. Med doktorskim študijem sem resnično začel razumevati, v kako groznem stanju je akademski svet in področje akademskih raziskav. Moj doktorat iz psihologije, moje raziskovalno delo, ki sem ga začel pisati, naj bi raziskovalo in se ukvarjalo z klasičnimi psihološkimi raziskavami, s katero bi preučeval razmerje med značilnostimi osebnostmi in depresijo. To sem začel meriti značilnosti osebnosti in pojavnost depresije s tako imenovanimi psihološkimi testi in na to začel izračunavati sem opazil, da ko sem opazil tri različne psihološke teste, so privedli do popolnoma različnih meritev oziroma rezultatov. Spomnil sem, da ne bom 4 leta nadaljeval s to preiskavo, ampak sem mentorja prosil, če lahko spremenim polje raziskave in se posvetim kakovosti psiholoških raziskav in dovolil mi je. V tem času sem se lotil še enega doktorata, saj sem želel dognati, zakaj psihološki rezultati ne zakaj psihološke raziskave ne ustrezajo rezultatom. Zato sem se odločil za dodaten doktorat iz kvantitativne analize in statistike. Proti koncu svojega doktorskega študija sem predstavil rokopis, za katerega mislim, da je še vedno najbolj konkreten dokaz tega, da večina psiholoških raziskav, iskreno povedano, ima nikakršne znanstvene vrednosti. Ja, žal je to res. Grozno je to reči, ali vendarle je to resnica. Dokazal sem, da
dobesedno le 5% mojih kolegov iz, med akademskimi psihologi se zaveda, da se je zavedlo, da sem razkril nekaj temeljnega. 95% pa jih je bilo pesničnega. Takrat sem prvič spoznal in to me je zaprepadlo, zmedlo, da zelo inteligentni ljudje, večina mojih kolegov je bilo zelo inteligentnih ljudi, še naprej verjame v popoln absurd, popoln nesmisel. In ko jim dokažeš, da je to popoln nesmisel, ne, jim to ne odpre oči, ampak se samo postanejo jezni na te. Med pisanjem, med, med doktorskim študijem, ki sem ga začel leta 2003, po dveh letih, leta 2005, se je začela tako imenovana replikacijska kriza v znanstvenem raziskovanju. Ta kriza je pokazala, da je ta problem, ki sem ga opisoval psihološko, ni bil omejen le na psihologijo, ampak obstaja v večini akademskih sfer. To me je presenetilo. Do takrat sem menil, da je ta težava, ki sem jo opisoval v psihološkem raziskovanju, značilnost socioloških znanosti, a to ni bilo res. Še hujša je bila v medicinski znanosti. V medicinski znanosti je do 85% objavljenih raziskovalnih del ni mogoče reproducirati. To pomeni, da v določena raziskovalna skupina izvede nek eksperiment, na to, to kvantitativno oceni in izmeri. Kot druga raziskovalna skupina ponovi enako analizo v več kot 85% primerov, druga raziskovalna skupina pride do temeljno drugačnih zaključkov kot prva. To je skoraj nepredstavljivo. 85% raziskovalnih del v, na področju medicine preprosto se preprosto objective scientific value at all. John Ioannidis, one of the people who John Ioannidis, eden ljudi, ki je spregovoril že na začetku o medkoronsko krizo, je napisal leta že 2005 zanimivo razpravo, zakaj je večina objavljenih del napačnih. Ko sem govoril z njim, je dejal, skoraj si ne drznem reči tega na glas, a skoraj nisem našel nobenega raziskovalnega dela brez hudih težav. Replikacijska kriza se je torej začela in takrat sem dobil občutek, da naša kultura in družba, da je v zelo globoki krizi, ki se je sploh ne zavedamo. Naša kultura, naša družba pripisuje vso avtoriteto akademikom temu, kar verjame, kar verjamejo, da naj bi bila znanost, v resnici verjamejo, pa je znanje, v katero verjamejo, popolnoma absurdno. In potem sem se zavedal te globoke epistemiološke krize. Poznaje, po zaključku doktorskega študija sem sklenil pisati še, da se lotiti še postdoktoralnega študija. Moje doktorsko delo je 90% akademikov razbesnelo, bili so jezni name, a kljub temu sem dobil profesuro. Bil sem kandidat za profesuro. I think three or four times more academic publications. In imel sem trikrat ali štirikrat več akademskih objav, čeprav sem pisal samo kritična dela, da sem jih ogromno objavljal in jih imel štirikrat več kot moj protikandidat. Vse je to je pomagalo, vseeno, kako so bili jesni, name so pošteno rekli, da si zaslužim profesuro in tako sem jo dobil. Sklenil sem se posvetiti, se oddaliti od moje kritične linije, ki sem jo zasledoval prej in se loti od dobre raziskave teme, ki me je zanimala že od otroštva. Lotil sem se raziskovanja posledic, vpliva govora, artikulacije besed na
duševni in fizično delovanje človeškega telesa, človeškega bitja. Snemal sem zvočne posnetke, nekaj tudi video, večinoma več kot 95% pa je bilo zvočnih zapisov pogovorov med pacienti in njihovimi psihoterapevti. 4 ali 5 let sem sprejel iste paciente in v tem času zbiral tudi vzorce krvi, sline in las pacientov ter preučeval, kako se biokemija telesa spreminja med tem, ko človek spreminja narativ, s katerim govori govor o samem sebi, jezik, ki ga pri tem uporablja. Ta raziskava je bila izjemno zapletena in kompleksna, da izvajal sem jo 8 ali 9 let, na to pa sem počasi začel dojemati, da je večina psihološkega delovanja človeka ne da se je razumeti na osnovi psihologija posameznika. Potrebujemo skupinsko psihologijo. Človeško bitje namreč obstaja v odnosu z drugimi. Zavedal sem se, da temeljne psihološke procese lahko razumemo le, če posameznika preučujemo kot del skupine. Takrat me je začela zanimati množična psihologija in tvorjenje množic, oblikovanje množic. Pregnilo me je dejstvo, da oblikovanje množic izjemno vpliva na človeka, na posameznika, da popolnoma spremeni psihološko in mentalno delovanje človeka, to sem začel preučevati. In kmalu spoznal, da ravno s tem procesom oblikovanja množice, ki privede do tega, čemur pravimo totalitarizem. Zavedal sem se, da oblikovanje množice pojasnjuje, zakaj so se prve totalitarni sistemi pojavili v začetku 20. stoletja. Pred 20. stoletjem ni bilo totalitaristično držav. Takrat smo poznali klasične diktature, totalitarnih držav pa ni bilo. Totalitarna država je nekaj popolnoma novega in drugačnega kot klasična diktatura. Klasična diktatura je na psihološki ravni zelo preprosta. Populacija, ljudstvo se boji majhne skupine ljudi, saj se zavedajo njihove moči, sposobnosti agresije in uporabe terorja, strahu, zastraševanja, ki ga ljudje pač sprejemajo, da ta majhna skupina enostransko vsiljuje družbeno pogodbo celotni družbi. To je zelo postavljena definicija klasične diktature. Totalitaristična država pa sloni na popolnoma drugačnih psiholoških mehanizmih. Totalitarna država najprej vzpostavi močan proces ustvarjanja množic, skupine, ki ljudem vcepi fanatično vero v določeno ideologijo oziroma pripoved, nato pa elita to fanatično skupino izkoristi za prevzem oblasti v skupnosti, v družbi. Tako se je v 20. stoletju pojavila nova vrsta države, ki jo je Hannah Arendt definirala potem, da razpolaga z ogromno tajno policijo, torej s tem delom prebivalstva, ki fanatično verjame in je pripravljeno poročati in ovajati vse, ki ne sledijo državni naraciji. V vsake družini se tako najde nekdo, ki veruje v naracijo in nihče ni več varen. Zato je totalitarna država veliko bolj zadušujoča za naše mentalno življenje in psihološko delovanje kot klasična diktatura. Okoli leta 2017 sem se začel posvečati totalitarizmu in vprašati,
vprašanju, kaj je totalitaristična država. Zavedal sem se, da totalitarizem vedno sloni na ustvarjanju množic, saj da je ta pojav ustvarjanja množic v zadnjih 200 letih postajal čedalje močnejši, dokler ni postal tako močan v začetku 20. stoletja, ki ga je Gustav Le Bon, eden prvih raziskovalcev množic, prvi znameniti množic, je dejal namreč, da množice in pojav oblikovanja množic postaja močnejši in če postaja čedalje močnejši, se bo kmalu pojavila nova oblika države. To je rekel že leta 1895 v svoji znameniti knjigi Psihologija množic. Dejal je, da če bodo množice postajale močnejše, se bo kmalu pojavila nova oblika države, ki jo vodijo množice. Zelo preroško. Pred 25 let kasneje pa se je to dejansko zgodilo. Videli smo lahko, kako se oblikovala množica v Sovjetski zvezi, nacistični Nemčiji in videli smo lahko, kako so določeni voditelji izkoristili te množice, da bi prevzeli nadzor nad družbo. In to je v bistvu napovedal že Le Bon. Torej, pojavila se je nova vrsta države, totalitarna država. Od leta 2017 sem raziskoval to področje, in leta 2020 se je začela korona kriza, torej od prvega tedna oziroma prvih tednov naprej sem začel preučevati statistike o stopnjah smrtnosti in takoj sem opazil, da te stopnje smrtnosti in da statistika ne drži in objavil sem članek v prvem tednu krize. Torej mislim, da je bilo to na začetku marca leta 2020, ko sem objavil članek z naslovom Strah pred virusom je bolj nevaren kot virus sam. Ta članek sem objavil in takoj zatem, ja, bili so jezni name že takrat, ampak s tem člankom so postali še bolj jezni, še bolj besni. Hvala. In če sem iskren, res me je bilo strah. V tistem trenutku me je bilo res strah. Mislil sem si, če se motim in če je virus res tako nevaren, kot pravijo, da je, bodo okrivili mene. Okrivili me bodo, da je umrlo na tisoče in tisoče ljudi, ker sem kot statistik izjavil, da so stopnje smrtnosti veliko nižje, ampak imel sem prav. Kajti do konca maja leta 2020, torej prvotne statistike in matematični modeli Imperial College iz Londona so napovedale in vedno dajem isti primer, ker je tako jasen, ker tako jasno kaže, torej, rekli so, da bo na Švedskem, ki je majhna država, da bo umrlo tam približno 60 tisoč ljudi, da bo do konca maja leta 2020 na Švedskem umrlo 60 tisoč ljudi, če država ne bo uvedla lockdowna. In Švedska lockdowna ni uvedla in umrlo je samo 6 tisoč ljudi. In da so dosegli to številko, so šteli na zelo entuzijastičen način. Torej, zgodilo se je tako, kot sem napovedal, torej videl sem, da so pretirano ocenili nevarnost virusa in ko sem izvedel svoje izračune, sem rekel, da so precenili nevarnost virusa za faktor 10 in postalo je jasno, da konec maja leta 2020 torej, stopnja smrtnosti je bila dramatično precenjena. Prijemel sem prav, ampak to ni bilo pomembno. Kljub temu so me okrivili, da sem umoril na tisoče ljudi in v tistem trenutku sem opazil, torej, konec maja leta 2020 se je zgodilo še nekaj zanimivega. Ti raziskovalci iz Imperial College v Londonu, ki so objavili ta prvotni matematični izračun, priznali so pred parlamentom,
v Združenem kraljestvu, da so se zmotili in celo to ni spremenilo psiholoških procesov, ki so se dogajali v družbi. Naracija se je nadaljevala, kot da so imeli ti znanstveniki popolnoma prav. In to me je privedlo do tega, da sem si rekel, lahko nadaljujem in še naprej kažem ljudem, da so statistike napačne, ampak spoznal sem nekaj drugega. Torej, v svojem prvem nemškem članku sem rekel, statistike so napačne, vsi slepo sledimo pripovedi, ki je popolnoma absurdna in opazil sem značilnosti, ki so se nakazovale, torej značilnosti, ki nakazujejo nastanek totalitarnega sistema. Zavedal sem se, da globalne institucije želijo nadomestiti demokratične sisteme s tehnokratskimi sistemi. Pripravljali so digitalne osebne izkaznice, digitalne kovance, torej ti so terjali v vedno bolj tehnokratski, tehničen način življenja, torej globalne elite, so že kar nekaj časa imele načrte oziroma so verjele, da nujno potrebujemo nekaj drugega, kot je demokratični sistem, da potrebujemo tehnokratski sistem in zato so uporabljali različne naracije, torej podnebna kriza, korona kriza, da bi ljudi usmerili v to smer. Torej, evolucija se je že dogajala na ravni elit, ampak v korona krizi smo lahko prvič videli, da ti procesi v prebivalstvu napovedujejo popolnoma delojoč totalitarni sistem in k temu lahko privede oblikovanje množic. Torej, prava manifestacija v javnem prostoru se lahko zgodi, če prebivalstvo fanatično sledi naraciji totalitarne elite. In brez tega totalitarni sistem ne more obstajati. In od takrat dalje sem se odločil, da bom ljudem poskušal pokazati, kaj se dogaja v naši družbi. Do neke mere je to delovalo. Imeli sem ljudi, ki so se strenjali z mano, drugi se niso in kasneje bom o tem še govoril in čeprav nam ljudje ne verjamemo in čeprav ne moremo odpreti njihovih oči, moramo še naprej govoriti. In kasneje vam bom povedal, zakaj je temu tako. In takrat sem se odločil, da bom napisal knjigo. Rekel sem si, že dolgo razmišljam o totalitarizmu in čas je prišel, da objavim o tem tudi knjigo. In takoj sem se osredotočil in vesel sem, da sem to naredil na širše kulturološke, zgodovinske procese, ki privedejo do totalitarizma in vse se začne z materialističnim pogledom človeka na svet. Če želimo ugotoviti, kaj je glavni vzrok za nastanek totalitarnih sistemov, po mojem mnenju, bomo vedno prišli do zaključka, da je glavni razlog. Ne toliko zlobna elita, ne glede na to, kako zlobna ta elita je. Torej, ne gre za elite, ampak gre za pogled človeka na svet. Materialističen, racionalističen pogled človeka na svet, ki je postal prevladujoč po francoski revoluciji in je ustvaril novo elito, novo vrstvo voditeljstva in novo vrstvo prebivalstva. In številne, veliko teh stvari sem opisal tudi v različnih podcastih, ampak kljub temu se bom ponovil. Na kratko vam želim pokazati, kaj lahko naredimo, ko gre za totalitarizem. Takoj, ko razumemo bistvo psiholoških procesov, ki privedejo do totalitarizma, spoznamo tudi, kaj lahko kot posameznik, ki se pogosto čuti nemočnega v primerjavi s tem gromozanskim propagandnim strojem in slepim prebivalstvom, kaj lahko naredimo kot posameznik, če sprejmemo pravilne odločitve, če sledimo pravilnim strategijam, če se držimo določenih
etičnih načel, večnih etičnih načel, totalitarizem ne more obstajati še naprej in razumeti moramo, kaj je bistvo totalitarizma, torej bistvo totalitarnega sistema, torej če rečemo, da je to elita, bomo podlegli za misli, da je uničenje elite rešitev za težavo. Torej, ampak to ni rešitev, lahko uničimo, torej, elito. V klasični diktaturi je to izvedljivo, kajti v klasični diktaturi je oblast v diktaturnem režimu, ampak v totalitarnem sistemu to nima smisla, torej, da bi uničili elito. Bistvo totalitarnega sistema je prepričanje, ideološko prepričanje in bistvo totalitarnega sistema bomo našli v množicah, ki fanatično sledi ideologiji. In zato sem vedel, da lahko uničimo 60%. Torej, Stalin je vedel, da lahko, da sistem ne bo propadel, če bo, če se bo lotil 60-70% svojih uradnikov. Vedel je, da jih lahko pobije, kolikor hoče. Torej, komunistične voditelje lahko brez težav pobije in sistem bo živel še naprej, kakor da se nič ni zgodilo. Voditelje so zamenjali, sistem pa je še naprej deloval. In ključno je, da razumemo mehanizme za oblikovanje, ki stojijo za oblikovanje množic. Torej, glavni vzrok za nastanek totalitarnih sistemov, tega bomo vedno našli v določenem pogledu človeka na svet, torej racionalističnem pogledu. Hannah Arendt, ona je za me ena najbolj bistro umnih filozofin in mislecev o totalitarnih sistemih. In rekla je, hrbtenjača totalitarnih sistemov je hudičevski sporazum med elito in množicami. Torej gre za pakt med elito in množicami. Bolj kot sem preučeval psihološke mehanizme v totalitarnih sistemih, bolj sem lahko našel psihološke razloge in razumel sem, zakaj je hrbtenjača totalitarnih sistemov ta sporazum med elito in množicami in takoj, ko racionalistični, materialistični pogled na svet, torej ta zamisel, da je celotno vesolje stroj, ki ga lahko razumemo na racionalen način, sem spoznal, da takoj, ko je ta zamisel postala prevladojoča po francoski revoluciji, zgodovinsko gledano je francoska revolucija trenutek, ko je religiozen pogled na svet propadel in zamenjal ga je racionalističen pogled na svet in takrat po tistem zgodovinskem dogodku se je pojavila nova elita in nova vrsta prebivalstva. Najprej nova elita, takoj po francoski revoluciji. So voditelji začeli razumeti, da imajo težavo. Stare elite, plemiči in duhovščina so lahko svojo voljo brez težav silili ljudstvo. Odločili so se, kaj mora narediti prebivalstvo. Torej ne, to ni vedno delovalo popolnoma, ampak večinoma so lahko svojo voljo silili prebivalstvo. Torej, ljudi so vodili na takšen način, ker je religiozen pogled na svet to predvideval. Torej, Bog je ustvaril določene ljudi, ki vodijo in določene ljudi, ki izvajajo voljo voditeljev. In čeprav ljudje temu niso verjeli povsem, so se tega držali. Delali so se, kakor da je to resnica in to je delovalo. Torej, stare elite so lahko usilile svojo voljo prebivalstvu. In ko je ta religiozni pogled na svet propadel in ga je nadomestila zamisel, da vesolje ni nekaj, kar je ustvaril Bog, ampak je materialni pojav, voditelji niso več mogli usiliti svoje volje. Torej, niso mogli najti razloga, ki bi utemeljeval to, da eno človeško bitje lahko usili svojo voljo drugemu. Torej, demokratično vodstvo
vodstvo so takrat naprej volili in ugotoviti so morali, kaj ljudje želijo in potem so jim to obljubili in zaradi tega so jih tudi izvolili. Svoje obljube so se morali držati, drugače jih več ne bi izvolili. In novi vodje so morali slediti volji prebivalstva, torej novi vodje so postali sledilci in to je trenutek, ko se je začela sodobna propaganda. Takoj po francoski revoluciji pogosto pozabljamo, vsaj nikje nisem prebral tega, takoj po francoski revoluciji je bil ustanovljen prvi inštitut za sodobno propagando. Propaganda je obstajala že prej, cerkev jo je uporabljala, a bila je na popolnoma drugi ravni kot sodobna propaganda, ki se je pojavila s francosko revolucijo. Po revoluciji so v Franciji ustanovili prvi urad za javno mnenje, ki od tedaj naprej so se voditelji zavedali dejstva, da in to lahko beremo v delih vseh ustanovnih očetov, izumitev, temeljiteljev sodobne propagande. Imamo težavo, ne moremo usiljevati več svoje volje ljudstvu. To pomeni, da bomo žrtve destruktivnih in iracionalnih tendenc nagnjenosti prebivalstva in to je bilo res. Množica je postala, je vedno uničevalna in voditelji so spoznali, da ne morejo več usiljevati svoje volje, da se morajo podrediti racionalnosti množic. Sklenili so, da imajo le eno možnost. Zagotoviti je treba, da prebivalstvo počne to, kar mi želimo, ne da bi ljudje vedeli, da počnejo to, kar mi želimo. Z drugimi besedami nenehno moramo manipulirati z njimi. To je bil trenutek rojstva sodobne propagande. To lahko preberete pri vseh utemeljiteljih propagande. Lahko vam priporočim delo Edwarda Bernaysa o propagandi, v katerem je dobesedno zapisal to. Nenehno moramo manipulirati z ljudmi, drugače bomo postali žrtve prebivalstva. In tako se je tudi zgodilo. Po francoski revoluciji je propaganda postala čedalje pomembnejša in njen pomen se je še bolj povečal med prvo svetovno vojno. Po prvi svetovni vojni so se razvile vse propagandne tehnike in mehanizmi, ki so jih razvili med prvo svetovno vojno, da so ljudi prepričevali v boj. Po prvi svetovni vojni niso izginile, temveč so jih tudi v mirovnem času uporabljali v komercialne namene. Začetkom druge svetovne vojne pa je propaganda postala še pomembnejša. Po drugi svetovni vojni pa so jo še naprej uporabljali v mirnem času za manipulacijo ljudi. Po drugi svetovni vojni je njen pomen naraščal, danes pa živimo v javnem prostoru, ki je popolnoma prenasičen s propagando, ki se je sploh več ne zavedal. Denimo spletni iskalnik, kot je Google, je idealno propagandno orodje. Razvilo ga je ameriško zunanje ministrstvo oziroma State Department, ki je podelilo dotacijo Larryju Pageu za ustanovitev Google. Če povemo, kako propaganda deluje, vidimo, da je Google idealno propagandno orodje. Saj propaganda je po eni strani oblika laganja, nova oblika laži, ki je nastala po francoski revoluciji. Ljudje so tudi predtem že od začetka obstoja človeštva lagali, toda propaganda je nova oblika laži. Vrsta laži, ki temelji na akademskem raziskovanju psihologije množic, laž, ki se je industrializirala, razvila se je celotna industrija propagande in laži, ki je ideološko upravičena. V tej racionalistični ideologiji velja, da voditelji morajo lagati, njihova etična dolžnost je manipulirati z ljudstvom. Pojavila se je nova oblika propagande.
Še bolj kot umetnost laganja oziroma disciplina laganja je propaganda umetnost preusmerjanja pozornosti ljudi. Denimo, Goebbels je v nacistični Nemčiji rekel, da moraš lagati čim manj, bolje je ne lagati, saj laži se lahko razkrinkajo. Najvažno je preusmerjati pozornost ljudi na določeno stvar in jo odstranjevati od druge. Ljudje morajo videti en del resnično, ostalega pa ne. In to se trudi početi propaganda. Google je idealno urodje tega, uporablja različne algoritme in vsakič, ko iščemo odgovor na določeno vprašanje, ko poiščemo nekaj na Googleu, Google poskrbi, da najdemo odgovor, ki ga državna ideologija želi, da ga najdemo. Zato nikoli ne najdemo odgovorov, ki bi nas vodili v drugo smer. Steve Kirsch, ameriški milijarder, je nekoč na YouTube-u objavil krajši film, ki je pokazal, kako zadetki iskanja na Googlu, recimo, če nekdo išče moje ime, kako so manipulirani. To lahko vidite. Na Googlu zadetkih so sprva sami negativni odzivi, na strani 512 pa vidite nekaj pozitivnega, pozitivno informacijo o meni. To je nekaj. Nekateri ljudje preprosto skrbijo, da ko uporabljamo Google, na prvem mestu najdete negativne informacije. To se dogaja, vsi ti algoritmi. Tako vam priporočim zelo zanimiv intervju Tuckerja Carlsona z Mikeom Pence-om, ki je delal na ameriškem zunanjem ministrstvu in je bil zadolžen za področje kibernetsko področje, ki je podrobno pojasnil, kako je večina stvari na internetu podrejenih propagandnim namenom. To je en najpomembnejših intervjujev v zadnjem letu. Zdaj živimo v javnem prostoru, v katerem država oziroma ljudje, ki nadzirajo družbo, nenehno uporabljajo in izkoriščajo propagando. To je postala je in eno največjih, najpomembnejših orožij za nadzor družbe je psihološka manipulacija. Nenavadno, saj na začetku tradicije svetljenstva, torej takoj po francoski revoluciji, so razsvetljenski filozofi verjeli, da smo bomo končno ustvarili družbo, v kateri bo prevladala resnica. Verjeli so, da so prejšnji antični voditelji vodili na podlagi iluzornih, religijskih, mitskih narativov, sedaj pa bodo voditelji vladali na podlagi pravega znanja znanstvenega, torej resnice. Zgodilo pa se je ravno nasprotno. Znašli smo se v družbi, v kateri voditelji nenehno in pretirano uporabljajo laži za nadzor družbe. Zelo nenavadno. Lahko vam priporočim tudi eno od knjig Aldousa Huxleya, ki je napisal distopični roman Krasni novi svet. A napisal je tudi drugi del, Krasni novi svet, znova, Brave New World Revisited, in v tem drugem romanu je zapisal, da pričakuje, da bo po nekaj desetletjih se bomo znašli v družbi, v družbenem sistemu, ki bo na površju videti kot prava demokracija s parlamentom, sodišči, na katero bi se lahko vračali. In vsa poročila in na televiziji in članki v časopisih bodo govorili, kako pomembna je demokracija v podtonu, torej pod površjem, pa bomo našli popolnoma razvit in razvejan totalitarni sistem, v katerem bo peščica oligarhov vladala s pomočjo vojske in policijskega aparata in vojske manipulatorjev umov. Če berete to knjigo, napisana je bila leta 1952, zelo
odseva tudi danes. Torej, zgodilo se je ravno nasprotno od pričakovanj razsvetljenskih filozofov. Pričakovali so, da se bomo znašli v družbi, v kateri prevladuje resnica, da nam vladajo voditelji na podlagi resnice. Če beremo, denimo Immanuela Kanta in njegov znamenit manifest z naslovom Kaj je razsvetljenstvo? Lahko vidimo, kako Kant pričakuje, da bodo ne le voditelji vodili na podlagi resnice, ampak da se bo pojavilo ljudstvo, populacija, ki razmišlja kritično in je sposobno kritičnega mnenja in preučevanja dejanj voditeljev, zgodilo pa se je ravno nasprotno. Pojavila se je prebivalstvo, ki nima sposobnosti kritičnega mišljenja, ampak slepo verjame tudi najbolj smešnim narativom. In ravno to smo lahko opazili zdaj. Ljudje so podlegli popolnoma nesmiselni propagandi, ne da bi bili sposobni razmišljati o narativu, ki se širi prek množičnih medijev. Kako se je to zgodilo? Jasni sem vam, kako se je pojavila nova elita, ki izvaja nadzor s pomočjo propagande, pojavil pa se je tudi sloj prebivalstva. Med ljudmi je prišlo do temeljne spremembe. Prebivalstvo se je spremenilo. Zelo zanimivo je, da ko je materialističen in racionalističen pogled na svet prevladal v družbi, je če dalje več ljudi se začelo počutiti osamljeno, zamljene in izključene iz družbe, kot pišem po v prvih poglavjih moje knjige, je, ko začnemo verjeti v racionalnost življenja, se od njega loči. Če skušamo vse okoli nas, naravo in druge ljudi, razumeti z racionalnim razmišljanjem, nehamo se čutiti povezati, saj življenje ni racionalno. Neposreden vzrok, zakaj racionalističen pogled na življenje vodi v prekinitev stika. Racionalistični pogled na svet je privedel v pretirano industrializacijo in mehanizacijo sveta in pretirano rabo tehnologije. Pogosto menimo, da nas tehnologija povezuje, kar je na nek način na podlagi izmenjave informacij res, da nas tehnologija povezuje. Na ravni rezonance med ljudmi pa nas tehnologija ločuje. Bolj, ko prave medosebne pogovore nadomeščamo s tehnološkimi, torej s pogovori prek digitalnih medijev, manj naše telo, dobesedno o tem bom več povedal, poznaje, manj naše telo in duša rezonira med seboj in čutimo se bolj izključene. To lahko vidite racionalno, pa tudi empirično. Tik pred koronsko krizo je število osamljenih ljudi na svetu, takrat je namreč 40-60% povedalo, da se čuti osamljene, da nimajo niti enega tesnega odnosa z drugim človekom, da se povezujejo samo prek interneta. Torej, med 40-60% ljudi. Theresa May se je zavedla tega te težave in imenovala, ustanovila ministrstvo za osamljenost, ki sicer ne bi moglo storiti nič pametnega, a zavedala se je te težave. Tudi v Ameriki je ministrstvo za zdravstvo razglasilo epidemijo osamljenosti. Torej, ogromno ljudi se je počutilo osamljene. To lahko pojasnujemo na številne načine, a tega ne bom počel, o tem boste lahko brali v moje naslednji knjigi.
Na osamljenost zaradi materialističnega pogleda na svet je povečala in tudi Hegel je na začetku 19. stoletja že to opazil, dejal je, da je nenavadno, kako se naša družba atomizira, da je čedalje več atomiziranih ljudi, ki niso več povezani z drugimi, ki so izolirani kot temeljni delec, niso več povezani z drugimi ljudmi. Ta pojav se je pojavil že na začetku 19. stoletja, zdaj 200 let pozneje pa je eksponentno bolj razširjen, kot je bil na začetku 19. stoletja. Vedno več ljudi je osamljenih in posledica te osamljenosti in nepovezanosti je, da se vedno več ljudi bori z občutkom pomankanja smisla in namena v življenju. Če je nekdo osamljen, če ni povezan z naravo in če niste povezani z drugimi ljudmi okoli sebe, samodejno in imate potem težave z iskanjem smisla v življenju in dan danes lahko vidimo, da ima naš obstoj vpliv na drugega človeka. Če torej vidimo čustva na obrazu nekoga drugega zaradi našega obstoja, tako in spontano dobimo občutek, da ima naše življenje smisel. Če pa vidimo, da nimamo vpliva na drugega, samodejno začutimo, da je naš obstoj brez smisla in da je brez vreden. Osamljeni ljudje po določenem času občutijo težave, ko gre za iskanje smisla v življenju in pred začetkom korona krize je imelo veliko ljudi težave z iskanjem smisla in namena v življenju. Torej, več kot 60% ljudi je poročalo o tem, da je njihovo delovno mesto bullshit, delovno mesto oziroma nesmiselno delovno mesto. Torej, več kot 60% ljudi gre vsak dan v službo in ima občutek, da to, kar počnejo, sploh nima smisla in to je nekaj zelo pomembnega in to sem omenil tudi v svoji knjigi, torej število ljudi, ki niso povezani, ki so osamljeni in ne čutijo nikakršnega smisla v življenju, to lahko povežemo z uporabo tehnologije v posamezni državi. Torej več tehnologije, kot neka država uporablja, bolj so ljudje osamljeni, teže najdejo smisel v življenju. Tehnologija in pretirana uporaba tehnologije je po mojem mnenju ena od najbolj problematičnih zadev v našem svetu. Danes sem pozabil svoj iPhone v hotelu in to je ena od najboljših stvari, ki se mi zgodila. Predvsem zato, ker sem okrožen z tako velikim številom krasnih ljudi v krasni državi in mislim, da to, da sem pozabil iPhone, tudi prispeva k kakovosti mojega dneva. O čem sem že govoril? Kje sem bil? Hotel sem povedati nekaj, ampak sedaj sem to pozabil. Torej, uporaba tehnologije, pomankanje smisla, pomankanje namena, ni pomembno. Veste kaj? Večina služb nima nikakršnega smisla, ampak ja, nadaljeval bom. Službe brez nesmiselne službe, torej bullshit jobs, to je napisal David Graeber, umrl je 2 leti nazaj, napisal je še eno krasno knjigo, tik pred svojo smrtjo, ni še bila objavljena, ko je umrl in naslov te knjige je The Beginning of Everything, začetek vsega in to je krasna knjiga, v kateri razlaga kako so staroselci severno-vzhodne Amerike lahko uspostavili sistem brez kakršnekoli moči, ker so ves čas uporabljali tehniko iskrenega govora in tem bom govoril še kasneje. Veliko ljudi je postalo osamljenih, nepovezanih, veliko jih je imelo občutek, da imajo težave s pomankanjem ustvarjanja smisla in namena in vse je bilo povezano s tem,
da večina ljudi oziroma z dejstvom, da je svet postajal vedno bolj industrializiran, da vedno bolj uporabljamo mehanične naprave. Torej, mehanične naprave imajo negativen psihološki vpliv, ki se ga niti ne zavedamo, ampak, na primer, uporaba mehaničnih naprav, kot na primer ure, ima zelo močan psihološki vpliv na nas. Preden so ljudje uporabljali ure, so se dogovarjali za sestanke na podlagi ciklov v naravi, cikli lune, sonca, zvezd in tako dalje. In ne da bi sploh vedeli, so se ves čas povezovali z naravo okoli samih sebe, povezovali so se s cikli narave. Potem pa, ko smo uvedli ure, se je to ustavilo. Morda ste mnenja, da to ni pomembno, ampak je pomembno. Če lahko projiciramo to podobo, ki gredo skozi našo glavo na zaslonu, torej, če to opazujemo kot film, boste lahko pazili, da smo po uvedbi ur, da ta tok misli in podob, ki gre skozi naš um, da je ta začel vsebovati vedno manj podob iz narave, potem pa uvedba navigacijskih naprav v naših avtomobilih. Izklopite jih vsaj za en teden in videli boste, kako se vaš um ponovno poveže z okoljem. Razvili boste umski zemljevid svoje države, na primer. In umsko boste veliko bolj povezani in čutili boste nadzor, torej opazili boste, da se je vaš um ponovno povezal resničnim svetom, z resničnim okoljem. In ta mehanizacija, industrializacija, uporaba tehnologije je privedla do avtomatizma. O vedno bolj osamljenih ljudi, ki niso našli smisla v življenju in zatem se je zgodilo nekaj pomembnega. Ko je nekdo osamljen, ko ni povezan z okolico, ko ne najde smisla in namena v življenju, se zgodi zelo pomembna sprememba na področju njegovega efektivnega čustvenega delovanja. In ko nekdo ni v stiku, začne imeti težave s tem, kar jaz imenujem neusmerjena oziroma splošna frustracija, tesnoba. Torej, soočamo se s frustracijo, tesnobo in agresijo, ki je ne moremo povezati z mentalno reprezentacijo. Torej, nekdo, ki je tesnoben, ne ve, zaradi česa je tesnoben in to je grozno, nevarno mentalno stanje. Če ste tesnobni in ne veste, zakaj to čutite, ne čutite nadzora in to je eno od najhujših umskih stanj. Ne čutite nadzora, ne morete se zaščititi pred objektom svoje tesnobnosti. To je točka, na kateri se lahko zavemo, zakaj to stanje, ta prekinjenost, to nesmiselno stanje, v katerem se spopadamo z nenadzirano, nejasno bojaznijo, v tem stanju je človek izjemno ranljiv in dojemljiv za propagando. Torej, hkrati potekata dva procesa, ki sta se razvijala skupaj v zadnjih dveh letih. Po eni strani elita, ki pretirano uporablja propagando, na drugi strani pa prebivalstvo, ki je postalo čedalje bolj občutljivo in dovzetno za propagando. Kako to deluje? Zelo preprosto. Ljudje so vedno bili anksiozni, tudi že v srednjem veku. Razlika je v tem, da pred francosko revolucijo in začetkom pojavom modernosti so imeli ljudje utvaro, da vedo, česa se bojijo, bali so se. Hudiča demonov, a njihova bojazen je bila navezana na določeno predstavo. V sodobnosti pa so se začeli spopadati z veliko več naključne, nepovezane bojazni.
v takem stanju je potrebna le distribucija oziroma vnos narativa, ki pokaže na objekt bojazni, na vzrok bojazni, lahko pride do te množične psihoze, ko je veliko te neusmerjene bojazni v javnosti in jo nekdo namenoma ali ne namenoma prek množičnih medijev usmeri na določen vzrok povod bojazni in tudi ponudi strategijo, s katero se lahko spopadamo s to bojaznijo, lahko ta nepovezana prosta, se ta nepovezana prosta bojazen naveže, denimo na virus, na jude v nacistični Nemčiji ali čarovnice v srednjem veku. Torej ta nepovezana bojazen se naveže na objekt, na vir bojazni. In velik del javnosti je tako pripravljen sodelovati pri strategiji spopada z to bojaznijo, čeprav je ta strategija popolnoma absurdna in nesmiselna. Ljudje sledijo narativu ne, ker bi verjeli, da je resničen, ampak ker jim omogoča vseeno, kako smešen je predvsem nadzora nad bojaznijo in preusmeritev svoje jeze in frustracije na objekt, na vir bojazni ali na tiste, ki sodelujejo z njim. Naprimer na antivakserje, na nasprotnike. Na anticepilce. Tako lahko jasno vidimo, da ljudje nismo racionalna, niti približno, ampak smo čustvena, iracionalna bitja. Kot sem dejal, narava in ljudje niso racionalni. Človek je na prvem mestu čustveno bitje, ki išče način, kako regulirati, uravnavati svoje čustva. Le na površini nam uspe ustvarili določeno utvaro nadzora, ustvarjanje množic pa kaže, denimo, kako je lahko narativ popolnoma smešen. Mislim, da še ni bilo nikoli tako smešnega, kot je bil koronski narativ. Ne bom se spuščal v podrobnosti, ja res verjamem, da je bil absurden. A to se eno nič spremenilo, saj je delovalo. Ljudem je omogočilo občutek, iluzijo, da vedo, česa se bojijo in zdaj so lahko nadzirali svojo bojazen z sodelovanjem pri določeni strategiji. To je bil prvi korak oblikovanja množice. Oblikuje se, pokaže se na objekt, na vzrok bojazni, zato ljudje začnejo fanatično verjeti vseeno, kako smešno je to. Poleg tega pa ljudje postanejo neverjetno sposobni žrtvovanja za strategijo, kot je dejal Gustav Le Bon, je dejal, da so ljudje pripravljeni se samo žrtvovati, se odreči vsemu, kar jim je bilo pomembno, svoje zdrave, zdrave svojih otrok, družino, vse so pripravljeni žrtvovati za narativ. Tretji korak, ki bo jasen poznaje, ko bom pojasnil oblikovanje množic, preden koraku pa postanejo skrajno netolerantni, nestrpni do ljudi, ki ne sledijo narativu. Ljudje torej najprej navežejo vzrok bojazni na nek objekt in ker toliko ljudi začne sodelovati v strategiji za spopad s to bojaznjo, dobi občutek, da sodelujejo v junaški, skupinski, družbenem boju. Denimo v Belgiji, naš premier dejal, da sodelujemo v junaškem boju proti koronavirusu. Na drugi korak, torej občutek, da sodelujejo v kolektivni skupni bitki, je najpomembnejši za oblikovanje množice. Zato množica postane tako privlačna. To denimo vidimo v bolnišnicah. Če zdaj gledamo posnetke iz tih časov, kako so ljudje plesali in ploskali skupaj, so nam smešni. Takrat pa niso bili nikoli bolj srečni, kot ko se je pojavil ta strašanski virus. Dobili so občutek, da sodelujejo v junaški skupnem boju proti objektu bojazni, proti vzroku bojazni, hkrati pa so imeli občutek, da so ušli svoji
osamljenosti. To je temeljni vzrok te težave na psihološki ravni, saj ljudje dobijo občutek, da jih nastanek množice osvobodi teh psiholoških težav in osamljenosti. Ljudje so torej dobesedno hipnotizirani z objektom bojazni, vsa njihova čustva in dejstva se navežejo na objekt bojazni. To je obesedno so hipnotizirani, vsa njihova pozornost se usmeri v določen vidik resničnosti, tako da se sploh ne zavedajo, ne vidijo več ostale resničnosti. Točno to se zgodi ob oblikovanju družbe. To smo jasno videli med koronsko krize. Edino, kar so ljudje še videli, je bila nevarnost virusa. Niso se več zavedali nobenih drugih. Vseeno jim je bilo za nevarnost ukrepov. Torej, stanje, ko se človek popolnoma posveti le na en delček resničnosti in se čuti znova povezanega s drugimi, se sodeluje v skupinskem junačkem boju, v tem stanju se človek znebi in reši svoje, saj oziroma zdi se, da se reši svoje osamljenosti. Saj v resnici pa ni znova povezan, v množici se najprej namreč ljudje še bolj ločijo med seboj. To je ena temeljnih značilnosti množice. Sigmund Freud je napisal eno besedilo o nastajanju, oblikovanju množic, a to besedilo je bilo dovolj, da je zadel bistvo oblikovanja množic. Kaj je razlika med normalnim oblikovanjem množic in množičnim oblikovanjem množice? Torej, ta oblika množice nastane, ker se vsak posameznik zase poveže s kolektivnim idealom. V množici ljudje niso povezani med sabo, ampak se navežejo na, denimo, na skupni boj. V množici vsi govorijo o solidarnosti, toda to ni solidarnost z drugimi posamezniki, ampak s kolektivno zamislijo, s kolektivno idejo. Dlje kot traja ta množična navezanost, se vsa ljubezen in solidarnost izsrka, izčrpa, prenese iz vasi med posamezniki na vezi med posameznikom in kolektivom. Na koncu so ljudje manj solidarni, bolj solidarni s kolektivom kot s posamezniki. To se je videlo med koronakrizo. Vsi so videli, hkrati so se bili pripravljeni sprejeti, da njihovi starši umirajo v bolnišnici in da jih ne smejo obiskati. Zakaj ne? Ker moramo biti solidarni, torej solidarni s kolektivnim bojem proti virusu. Torej, to je ta razlika, ko govorimo o množicah, obstaja samo solidarnost s kolektivnim. In na koncu, končna faza oblikovanja množice privede do stanja, ko otroci ovajajo svoje starše, ko ne čutijo solidarnosti s svojimi starši ali pa starši ovajajo svoje otroke. Na spletu lahko najdemo pogovor mene s Šorepeš Štali, z žensko višjega sloja v Iranu, ki je tam živela tekom revolucije v 1970-ih letih. Torej leta 1979 in kot pripadnica višjega sloja je vsak petek zvečer bila priča temu, kako so na trgu v Teheranu ubijali oziroma eksekucionirali posameznike. Torej bil je, videla je, kako je mati okoli bratu svojega sina nadela vrv in tega sina so potem usmrtili in zato je dobila junaško odlikovanje. Torej, to pomeni, da ni več ljubezni med posamezniki, tudi med materjo in otrokom, ne, in nadomesti jo ljubezen do kolektivnega ideala. Stalin je pobil na milijone in milijone ljudi, skoraj vsake družini je ubil nekoga, ampak ko je umrl, so se ljudje postavili v vrsto in oblikovali njegovo smrt, oblikovali smrt voditelja. Torej, lahko vidite, kako v totalitarnem sistemu ljubezen do posameznika nadomesti ljubezen do kolektivnega in v vsakem takem sistemu
Ta, to ljubezen predstavlja ena oseba, torej kult osebnosti. Stalin je predstavljal ta kolektivni ideal v stalinizmu, torej to je končna faza oblikovanja množice. Gre za simptomatično rešitev za osamljenost. Simptomatično, zakaj? Ker ni prava rešitev. Po oblikovanju množice lahko vidimo, da so ljudje v bistvu še bolj osamljeni kot prej. In to je tudi razlog, zakaj oblikovanje množice na mesti druga množica, torej ko se neha oblikovati ena množica, vidimo pojav nove druge množice, kajti ljudje so še bolj osamljeni, še bolj občutljivi za novo naracijo, ki ponudi objekt, bojazni in strategijo, da se soočimo s tem. Torej, ko se je končala koronska kriza, smo imeli ukrajinsko naracijo in sedaj izraelsko naracijo in verjetno v bližnji prihodnosti ne bomo brez naracije, ki določa en velik objekt te bojazni, te tesnobnosti. In to lahko vidimo tudi torej, na ravni torej februarja 2022. So lahko študentje ponovno obiskovali univerze, ljudje so se lahko vrnili na delovna mesta, lahko so se odeleževali kulturnih dogodkov, ampak nihče ni prišel. Prišlo je samo 5% študentov in nekateri so bili še bolj osamljeni kot prej in ostali so tam, kjer so osamljeni v svojih domovih. Ja, v redu, sedaj pa kaj lahko naredimo, kaj lahko ukrenemo? To je najpomembnejša stvar. Kaj lahko ukrenemo? Takoj, ko razumete, kaj se dogaja v totalitarni državi, torej verjamem, resnično verjamem, da smo imeli fašistični totalitarizem v začetku 20. stoletja, komunistični totalitarizem in verjamem, da smo sedaj priča pojavu novega, popolnoma oblikovanega totalitarnega sistema in gre za globalni totalitarni sistem. Torej, žametna rokavica, ki je niti ne občutimo in kot je Huxley rekel, gre za totalitarni sistem, v katerem ljudje niti ne vedo, da so svobodni. Mislijo, da so svobodni, ampak medtem, ko mislijo, da so svobodni, počnejo točno tisto, kar zahteva od njih država. To je popolni totalitarni sistem, v katerem je indoktrinacijska propaganda tako močna, da sploh ne rabimo zastraževati ljudi, da bi naredili to, kar hočemo. In totalitarni sistem vedno postane agresiven in uporablja zastraševanje in teror, ampak ne v začetnih fazah. Torej, mislim, da se trenutno soočam z novim tehnokratskim totalitarizmom, v katerem prevladuje transhumanistična ideologija in vprašati se moramo, sedaj, ko se s tem soočamo, kaj lahko ukrenemo. Takoj, ko torej v 19. stoletju so določeni učenjaki začeli razumevati oblikovanje množic, torej v 19. stoletju je bil najpomembnejši Gustav Le Bon v svoji knjigi Psihologija množic, opazil je in to je tudi omenil v knjigi, vsakič, ko se pojavi oblikovanje množice, obstaja skupina ljudi, ki ne nasede tej množici, torej ljudje ne nasedejo oblikovanju množic, ne vemo, zakaj se to zgodi, ampak vedno imamo skupino ljudi, ki ne nasede tej množici. In odstotek ljudi, ki nasede oziroma začnejo slediti tej množici, znaša približno 70% ljudi meni, da je nekaj narobe, da ta naracija ni v redu, ampak nikoli ne bodo spregovorili in rekli, da je nekaj narobe. Torej, ko pride do velikega pojava oblikovanja množice, obstaja skupina ljudi, ki ji ne nasede, ki ji ne sledi in skuša prebuditi ostale in jim pokazati, kako absurdna je ta naracija, v katero verjamejo. Ampak iz določenih razlogov ta naracija vedno po določenem času postane absurdna. Torej, ta osredotočenost je tako oska, da ne more biti drugače, kot pa da postane absurdna. In Gustav Le Bon je rekel, da ta majhna skupina ljudi želi druge prebuditi, da jim želi pokazati, kako absurdna je naracija, v katero verjame, ampak Gustav Le Bon pravi tudi, ta majhna skupina ljudi v tem ni uspešna. Oblikovanje množic je neverjetna
Mne verjetno močna vrsta hipnoze in tisti ljudje, ki so podlegli oblikovanju množice, oziroma tisti, ki niso podlegli, ne bodo mogli prebuditi tistih, ki jih sledijo. In to je ključno. Gustav Le Bon pravi tudi, dejstvo, da ljudje, ki niso podlegli oblikovanju množice, ne uspejo v tem, da drugih ne morejo prebuditi, to še ne pomeni, da to, da govorijo, da to nima nobenega učinka. Njihov govor namreč poskrbi, da oblikovanje množic ne doseže končne stopnje, ko množična hipnoza ne postane tako globoka, tako uspešna, da bi množica bila prepričana, da morajo eliminirati, odstraniti vse, ki se ne strinjajo z množico. To je namreč končna stopnja ustvarjanja množice. Na koncu so ljudje tako obsedeni, tako jih grabi narativ, da resnično verjamejo, da vsi, ki ne sledijo, ne spoštujejo narativa, so nori, nečloveški, si ne zaslužijo solidarnosti, ampak zgolj uničeni. Gustav Le Bon je dejal, da če ljudje še naprej dvigujejo glas in opozarjajo, da je nekaj narobe z naracijo, potem množica ne bo dosegla te končne stopnje. Če ljudje nehajo govoriti proti med tem procesom tvorjene množice, je to smrtonosno. In zgodovina nam je jasno pokazala. V 30-ih letih 20. stoletja je v Sovjetski zvezdi odpor sklenil, da bo še v ilegalo in nehal govoriti nastopati v javnem prostoru. V pol leta so se začele uničevalne kampanje. V leta 35 se je enako zgodilo v nacistični Nemčiji. Odpor je utihnil, se umaknil in po pol leta morda enem letu v nacistični Nemčiji so se začele preganjanje in uničevanje nasprotnikov. Zgodovina kaže, da je morda pametno nehati govoriti, ko se spopadaš s klasično diktaturo, če pa se spopadaš s totalitarno državo, pa ko utihneš, umreš. To se mora zgoditi dovolj hitro. Ko totalitarni proces preseže določeno kritično točko, je konec. Če pa še naprej govorimo, je velika možnost, da totalitarna država, da bo prej uničila sebe kot vas. In to je pomemben taktični pristop. Totalitarizem. Hvala. Totalitarizem je vedno globoko v sebi samouničevalen. Vsi, ki so preučevali totalitarizme, so videli, da vsebuje nekaj v svojem bistvu, kar je samouničevalno. A treba je poskrbeti, da sistem uniči sebe, preden uniči tebe. Zato se moramo držati prvega in najtemeljnejšega etičnega načela. Ne bom se spuščal pregloboko v to, toda mislim, da je najpomembnejše, da se zavedamo, da totalitarizem je pomeni popolna izguba etičnega samozavedanja populacije. Edini recept, edino zdravilo proti temu je, da ustrajamo pri etičnih načelih. Ljudje, ki se ne strinjajo, ne smejo preveč racionalistično razmišljati, kaj storiti. Predvsem se morajo zavedati, da morajo ostati zvesti etičnim načelom. In prvo etično načelo je izpolnjevati etično dolžnost iskrenega govora. To je prvo etično načelo, ki se ga moramo držati vsi. Totalitarizem skuša ubiti, uničiti dušo ljudi in jo nadomestiti z totalitarno identiteto. Če še naprej govorimo in uporabljamo iskreni govor, ki ga bom predstavil kmalu, iskreni govor je ravno taka vrsta govora, ki izhaja iz duše, iz naše notranjosti, ki krepi našo dušo. Vseeno, kako gledamo na ta pojav, lahko jasno vidimo, da sledenje etičnim načelom in najpomembnejše je iskrenost. Tako etično kot praktično, ko se spopadamo s totalitarizmom. Ja. No, I don't need water. Ne potrebujem vode.
Yes. Yes, so that's important. We have to continue to speak out. Torej, še naprej moramo govoriti, se oglašati, vprašanje pa je, ni pomembno, kako govorim, ali je pomembno. Vsaka vrsta govora ni enako učinkovita, niti približno. Določene vrste govora celo pospešijo proces. Kako dolgo govorim, vedno izgubim občutek za čas. What? Give me 15 more minutes. Dajte mi še 15 minut. How should we speak out? Torej, kako spregovoriti? That's what my next book is about. O tem bo govorila moja naslednja knjiga. The psychology of truth. O psihologiji resnice, to ne bo njen naslov, a govori o psihologiji resnice. Jasno lahko vidite, vseeno z katerega stališča gledamo na to, resnična kriza, v kateri smo se znašli in ta bolezen totalitarizma je v bistvu temelji na dejstvu, da kot družba in kultura smo izgubili stik z resnico. To je zelo nenavadno. To iskanje racionalnosti, sledenje racionalnosti je povzročilo, da so ljudje izgubili stik z resnico. Živimo v družbi, ki je sita te nove laži, ki pravimo propagando. Edino zdravilo ni protipropaganda. Ljudje me pogosto vprašajo, ali bi se ne bi morali protipropagandi bojevati s protipropagandi. Ne, ne mislim. V resnici velja ravno obratno. Naš odgovor mora biti iskrenost. To je največji izziv in naloga za vse nas, kako odkriti in se znova zavedati pomena, bistvenega pomena pojava resnice za človeka. Bolj, ko razumemo, a to ne sme biti naivno, zelo težko je dojeti, kaj je v resnici resnica. Če naivno razmišljamo o resnici, smo jo že izgubili. Če mislimo, da si lahko lastimo resnico, smo jo izgubili. Resnica je nekaj, kar lahko rezoniramo za trenutek, ne moramo pa si je lastiti. Morda bom povedal še nekaj malega o tem, kako otrok ob rojstvu doživlja jezik. Ko se otrok rodi, nemudoma, v bistvu še pred svojim rojstvom, rezonira z glasom svoje matere. Takoj po rojstvu prepozna glas matere in ga loči od drugih glasov. Obstajajo čudoviti, lepi eksperimenti, psihološki eksperimenti, ki so nekaj vredni in ti kažejo, da nedvomno in še več kot to, otrok ne le, da prepoznava glas matere, ampak ga tudi takoj lahko posnema. Jok otroka takoj po materi kaže enake muzikalične značilnosti kot glas njegove matere. Torej, otrok v maternici še pred rojstvom že rezonira z materinim z glasom. In ta rezonanca se po rojstvu nadaljuje. Otrok posnema zvoke in tudi obrazne poteze matere, mimiko, in pri tem se tudi psihološko povezuje z materjo. Čutijo na najbolj neposreden način in celotno svoje okolje. Otrok, dojenček po rojstvu popolnoma rezonira z okoljem. Čuti vse, kar čutijo drugi, nemogoče ga je pretentati. Čuti dejstvo, ko doseže 6 mesecev, otrok dojame resnico družine, v katero se je rodil, veliko bolje kot odrasli okoli njega, saj rezonira. To rezoniranje ali odzvanjanje, ta otroku neverjetna sposobnost učenja. Otrok v tej starosti
se lahko nauči ločevati vse foneme, vse temeljne zvoke vseh jezikov na svetu v 2 tednih. Odrasel človek se jih skoraj ne more naučiti vseh fonemov, vseh jezikov na svetu. Ne more se naučiti ločevati med njimi do konca življenja. Otrok pa ima tako subtilno sposobnost rezoniranja z zvoki iz okolice, tako ima to neverjetno sposobnost učenja. In ta rezonanca vodi do izjemne sposobnosti empatičnosti, torej otrok čuti empatije, otrok čuti izjemno empatijo do drugih. Če pogleda drugega otroka, ki pade in se udari, bo tudi sam začel jokati. Otrok na podlagi svoje sposobnosti rezoniranja lahko čuti izjemno empatijo do drugih ljudi. Stanje, v katerem otrok tako rezonira ne le z družbenim okoljem, ampak tudi z materialnim okoljem, je stanje, v katerem odrasli Skoraj si ne znamo več predstavljati tega, razen v nekaj res izjemnih okoliščinah, da nimo, če uporabljamo, če jemljamo meskalin, torej naravno obliko LSD-ja, pridemo v to podobno stanje kot majhni otroci. Ljudje, ki jemljajo meskalin, začnejo rezonirati, začutijo v svet okoli sebe, povežajo se z drugimi ljudmi in tudi z fizičnimi predmeti in jih čutijo enako kot majhen otrok. Tudi mistične izkušnje so dobesedno to. Ljudje so poročali, veliki mistiki so poročali, da so dobili sposobnost postati človek, s katerim govorijo denimo. Aldous Huxley, da se znova vrnemo k njemu, je napisal čudovito knjigo o tem, The Doors of Perception in znamenita rokovska skupina iz 60-ih Doors se imenuje po tej knjigi. In v njej Aldous Huxley opisuje izkušnjo objemanja meskalina in jo pravi, da je identično izkušnji starih mistikov. Torej, izkušnja objemanja meskalina oziroma izkušnja mistikov kaže, da naš ego izgine. In točno to je značilnost dojenčka, mlajšega od 6 mesecev. Nima ega. Njegov ego se še ni razvil. Ego se pojavi pri starosti med 6 do 9 mesecev. V tej starosti, torej od 6 do 9 mesecev, se otrok prvič prepoznal v ogledalu. Prvič se vidi v zelo specifični položaju, ko sedi, ko je v naročju matere in mati pokaže na zrcalo in mu reče, poglej, to si ti. Takrat otrok, zaradi določenih razlogov, ne bom jih opisoval, se prvi zaveda, je podoba v gledalu njegova podoba in v tem trenutku otrok začne izjemno zauzeto ljubiti samega sebe, ko se prvič prepoznal v gledalu. Zakaj? Mati veselo in navdušeno pokaže v gledalu in reče, poglej, to si ti. In zato otrok to, kar vidi v ogledalu, ne dojame le kot njegovo samo podobo, ampak tudi kot idealno podobo drugega. Ko otrok, torej prvič, ko se prvič prepoznal v zrcalu, takrat izgine ta razlika med samo podobo in idealno podobo drugega. Drugače rečeno, otrok, takrat, ko se prvič prepoznava v ogledalu, doživi prvo narcisistično zadovoljstvo. Torej, ko prvič reče, to sem jaz, jaz sem idealni objekt drugega, takrat se otrok nauči ljubezni, saj začuti
tako zadoščenje, tako vodje in do konca življenja se trudi ponavljati to prvotno narcisistično izkušnjo. Vsakič, ko pogledamo v zrcalo, upamo, da bomo tam ugledali idealno podobo drugega. In od tega trenutka naprej se dogaja nekaj specifičnega. Otrok v prvih mesecih življenja je rezoniral med bistvom z drugimi bistvi. Torej, strune njegovega telesa so rezonirale strunami vseh ljudi okrog njega. Njegova čutila so bila in njegovo dojemanje je bilo osredotočeno na te notranje strune. Njegova ego ni ga bilo, bil je usmerjen na površje telesa, v tem trenutku prepoznave, pa začne vedno razmišljati le o tem, kako blizu tej podobi idealnega drugega je. Torej, od takrat naprej se podreja tem matrici družbenih pravil, ki ga učijo, kako dosegati to, ta idealni jaz, torej, začne razmišljati, kdo moram biti, da me bodo drugi imeli radi, me ljubili. Torej, v tem trenutku razvoja ega otrok izgubi del te svoje iskrenosti. Tega se zavedamo v vsakem trenutku. To nam namreč govori tudi, kaj je pravi iskreni govor. Vsakič, ko spregovorimo, smo pred to temeljno izbiro. Lahko govorimo tako, da se zdi, da predstavljamo idealni jaz, torej v tem trenutku nenehno razmišljamo, kaj moramo govoriti, da bi ugajali drugim. Ko pa govorimo iskreno, počnemo pa ravno obratno. Ni nam mar, kaj si bodo mislili drugi, ampak se navežemo na svoje lastno telo, ki postane antena, ki rezonira z našo okolico. Povežemo se z notranjimi občutki in jih zavestno izrečemo ne glede na posledice. In vsakič, ko storimo to, naša duša postane močnejša, naš ego pa šibkejši. To besedno. Iskreni govor krepi ego. Pardon. Krepi dušo in šibi ego. Poskrbi, da je energija, ki jo usmerjamo v zunanji ideal in družbena pravila, da se vrnemo k svojemu bistvu, notranjemu bistvu. Torej, tak iskreni govor dobesedno prebija ego, dobesedno prebija tančico videza, to kopreno videza. Tak govor, torej govorjenje iskrene resnice, nam omogoča povezovanje duše z dušo. Zato je govorjenje resnico vedno ranljiv govor. Že antični Grki so govorili, da vsakeč, ko govoriš resnico, si ranljiv, čutiš se ranljivega in tudi ljudje so jezni na te. Ta ranljivost namreč zato, ker kažeš, da nisi ta idealni posameznik. Takrat namreč čutiš svojo najšipkejšo točko in govoriš iz tega izhodišča. Govor resnice je vedno ranljiv, odkrit govor. Takrat namreč prebijaš, se ne meniš za vides in dobiš priložnost, da bo človek, ki te posluša, odprl svojo idealno podobo in svoj ego in dovolil tvojim iskrenim besedam, da vstopijo tudi v njegovo dušo, njegovo telo. Torej, ko dobimo nekoga, ki ima pogum, da govori iskreno in poslušalca, ki iskreno posluša, takrat se njuni telesi in duši začneta vibrirati na enaki frekvenci, na iskreni frekvenci in nastane vez, povezava, ki jo čutite. Če v skupini nekdo reče nekaj, s čimer zaradi česar je zelo ranljiv, če nekdo reče nekaj, kar je navadno skrito za zidom zunanjega videza, če govori tako iskreno, začutimo vibrujočo tišino in povezanost. Počutimo se kot prava skupina. Iskreni govor je resnična rešitev za težavo osamljenosti in nepovezanosti. Odstrani glavni vzrok
urjenje množice v totalitarizmu in onemogoči to nastajanje množic. Bolje, kot poznamo psihologijo resnice, bolje vemo, da to, kar prestajamo v tem trenutku, da je to dejansko metafizična revolucija. Gre za proces, v katerem družba, ki verjame v iluzijo racionalističnega razumevanja, to družbo nadomesti družba, ki se osredotoča na iskrenost, na odkritost. In kaj se zgodi na psihološki ravni? Naslednje. Danes že lahko vidimo polje napetosti med na eni strani množico, ki sledi propagandi, ki sledi sofisticiranim lažem, na drugi strani pa vidimo pojav resnične skupine ljudi, ki je povezana med posamezniki, torej posamezniki so medsebojno povezani in rezonirajo in to lahko dejansko fizično občutimo. Veliko potujem po svetu in videvam, da gre do ljudje skozi podoben proces. Dve leti nazaj so se ljudje odresredotočali na Klausa Švaba in svetovni gospodarski forum, ampak vedno več ljudi dan danes ve, kako pomemben je iskren govor, kot na primer alternativno gibanje, ne glede na to, kako ga imenujemo, uporniško gibanje. To je notranje zelo razdrobljeno. Vidimo veliko konfliktov in to je zato, ker ta gibanja funkcionira na enake stare načine, torej tisto, kar nas povezuje, mora biti naše isto mnenje, ampak to ni resnična skupina, ki je povezana in v množici vsi morajo razmišljati na enak način v resnički skupini, kjer pa so ljudje resnično povezani drug s drugim kot posamezniki, je mnenje drugotnega pomena. Torej, bolj kot drugi razmišljajo drugače, bolj jih bomo ljubili, kajti iz tega se lahko resnično nekaj naučimo. Nekdo, ki je identičen nam samim, nas ne more ničesar naučiti. In ker ga ljubimo samo zato, ker razmišlja na enak način kot mi, ker je videti enako kot mi, ampak v tem primeru ne ljubimo drugega, ampak našo zrcalno podobo, ki jo vidimo v njem. In to je narcisizem. In takoj, ko ta skupina ljudi, ne glede na to, kdo to je, ki čuti, da je nekaj narobe, s tem prevladujočo vrsto družbe, takoj, ko ta skupina ljudi, ki je resnično povezana, ki jo povezuje iskrenost, takoj, ko ta skupina ljudi postane na energijski ravni bolj močnejša kot množica, ki sledi propagandi, se zaključi era totalitarnega sistema in vsi lahko prispevamo vsakič, ko iskreno spregovorimo, bodi si na televiziji, bodi si na radiju, bodi si na tržnici ali na ulici, bodi si za jedilno mizo, čisto vseeno je. Vsakič, ko spregovorimo iskreno, ko imamo pogum, da pokažemo nekaj, kar se običajno skriva, za svetom, zidom podob, ustvarimo pravo povezavo med dušami in takrat lahko presežemo totalitarizem. To je nekaj zelo pomembnega, kar moramo razumeti. Vsi imamo moč. Družba kot psihološki sistem je kompleksen dinamičen sistem in ena značilnost kompleksnih dinamičnih sistemov je, da najmanjša sprememba ene podrobnosti sistema spremeni celoten sistem. In to velja za družbe in govor. Vsakič, ko iskreno spregovorimo, ne glede na to, kako kratek stavek ali beseda, to je torej, če se spomnimo lonca vrele vode, torej ena molekula vode lahko spremeni celoten konvekcijski vzorec v tem loncu vode. In ko smo nekoliko bolj iskreni, lahko dejansko vplivamo na celotno družbo. In ko se bomo, Mahatma Gandhi je ena od oseb, ki nam je pokazala pomen iskrenosti in kakšno moč ima iskrenost. Prebrati morate autobiografijo Mahatma Gandija,
Ja sem jo kupil, kaj pa vem, dve leti nazaj, kajti spoznal sem, da je nenasilni upor edini učinkovit upor, ko se soočamo s porajajočim se totalitarizmom. In ko sem odprl knjigo, sem na moje veselje spoznal, da je naslov knjige Eksperimenti o resnici in Gandhi je rekel že na prvih straneh knjige, je rekel, da je bistvo vseh nenasilnih uporov iskreni govor in vse življenje se je trudil, da bi napredoval, da bi bil še bolj iskren. To je vadil na enostaven, skoraj naiven, otroški način. Vadil je iskreni govor. Danes vodim delavnice iskrenega govora v Belgiji in na Nizozemskem. Več 100 deležencev sem že imel. Torej, ta praksa iskrenega govora resnično spremeni naše življenje. Gandhi nam je pokazal moč iskrenega govora. V prvih poglavjih svoje knjige, ne vem točno kje, ampak rekel je, nimam nikakršnega posebnega talenta. Nisem čeden, nisem fizično močan, v šoli nisem bil inteligenten, nisem bil dober pisatelj, nisem dober govorec, ampak ta možakar je brez kakršnih koli posebnih talentov imel neverjetno moč, ki je niso imele v tistem trenutku niti najmočnejše vojske na svetu. Iz Indije je pregnal Britance. Torej, preprosta iskrenost, najstarejše dejanje, ki ga je človeštvo kadarkoli storilo, torej, da govorimo na iskren način, to je bolj močno kot najbolj močni propagandni stroj na svetu. Voilà, tukaj bom končal. Najlepša hvala, Matijas, za ta izjemni, za to izjemno predavanje. Mislim, da je resnica tvojih besed se dotaknila in rezonirala z vsemi. Stanite, prosim. Zelo me zanima, da se navežem na teme, ki ste jih omenili prej. Da nimo verifikacijske metode v znanosti, vem, da je to malo prevezno vprašanje, a če bi dobili popoln nadzor nad empiričnimi znanstvenimi ustanovami, kako bi reformirali to, kako deluje znanost na svetu? Če bi dobil popoln nadzor nad univerzami, kaj bi storil? Imam nekaj zamisli. You know, I'm not sure. Veste, nisem prepričan, ali bi to res kaj spremenilo. Nekaj že, a težava je v tem, da vsaka vrlina, da nimo strast vedeti, ki bi morala biti temeljna vrlina vsakega znanstvenika, zelo težko je institucionalizirati te vrline. Vsakič, ko ljudje poskušajo institucionalizirati vrlino, se prelevi v nekaj drugega. Denimo, policija naj bi skrbela za varnost, na koncu pa postane grožnja nevarnosti. Bolnišnice naj bi zdravile ljudi, na koncu postanejo največja nevarnost zdravju ljudi. Cerkev naj bi ljudi delala bolj etične, bolj moralne, pogosto pa postane sedež in vir nemoralnosti. Univerza naj bi proizvajala resnico in znanje, pa je največji vir laži. Mislim, da je nekaj notranje problematičnega pri institucionalizaciji vrlin v družbi. To pa ne pomeni, da ne bi moglo biti boljše kot zdaj, torej univerza bi vsekakor bila lahko boljša. Univerza je
moramo univerzi, moramo skušati izbirati ljudi z resnično strastjo in željo po znanju. Vsekakor pa bi bilo lažje. Mislim, da bi bilo težje. Torej, postaviti si moramo vprašanje, ali bi morali institucionalizirati to, ne vem. Mislim, da lahko živimo v družbi brez tako pretirane, brez tako razvejene institucionalizacije. Like the book of knjiga Davida Graeblea Zora vsega, Dawn of Everything, izhaja iz tega vprašanja, kako je bilo mogoče, da je indijska plemenska kultura lahko delovala brez institucij in struktur moči. In ugotovil je, da oziroma katoliški duhovniki, ki so skušali katolizirati ta plemena od 17. stoletja naprej, so hitro spoznali, da jih ne morejo pokristijaniti in spreobrniti, zato so storili nekaj koristnega, začeli so opazovati in beležiti njihovo življenje njihovega plemena in hitro spoznali, da ne potrebuje institucij in struktur moči. In vprašali so se, kako je to mogoče. Kako je mogoče, da Indijci, da njihova družba funkcionira brez institucij moči in avtoritete. In ugotovili so, da zato, ker ti Indijanci toliko časa vsak teden ure in ure in ure posvečajo iskrenemu govoru v javnosti. Če je bil denimo kdo umorjen v teh plemenih, ga niso kaznovali, ampak so je skupina obkrožila morilca in žrtev in na to so organizirali javno pogovor, nenehno, dokler se vsi niso bili izraženi vsi ti toksični, škodljivi učinki in tako se je ljudje, življenje lahko nadaljevalo brez kaznovanja ali zapora koga. In mislim, da v družbi, ki sledi, ki bo sledila oziroma v novi kulturi, ki bi se lahko pojavila potem, ko bo po tej razsvetljenski družbi, bo ta družba delovala z veliko manj institucij. Središče družbe ne bo več skupek institucij, ampak neko polje, nek prostor, v katerem bomo zavestno izvajali umetnost iskrenega govora. In to je moje mnenje. In Indijanci bi nas o tem lahko nekaj naučili. Ne vsega, marsičesa pa. Torej, upam, da ne bo več univerz. Matijas, preden nadaljujemo z naslednjim vprašanjem na papirju, še komentar, odličen nastop in govor v ameriškem senatu, hvala in pozdraven srček. Hvala. Zdaj pa prvo vprašanje, preden se vrnemo k občinstvu, to je sestavljeno iz treh delov. Prvi je glavne točke samoobrambe proti propagandi, drugi del pa, kakšna je alternativa racionalnemu racionalizmu in materializmu. Torej, samoobramba proti propagandi je iskrenost, zelo preprosto, iskrenost. Takoj, ko se zavemo, da je, ko se zavemo psihologije iskrenosti, spoznamo, da je najbolje, da smo najbolj imuni na propagando, če smo iskreni tudi sami. Bolj, ko smo iskreni in izvajamo, to besedno mislim, moramo uporabljati in vaditi iskreni govor. Če bomo to počeli vsak dan, bomo videli, kako moč iskrenosti v nas raste, na kako se naša duša krepi, kako naša intuicija postaja močnejša, kako bomo vedno hitreje prepoznavali, kaj je res in kaj ni. In videli boste, da boste res bolj imuni na propagando.
talk another hour about, no, lahko bi še eno uro govoril o tem, da je iskreni govor verjetno najbolj bistvena dejavnost človeka, a ne bom govoril o tem. Torej, če želimo postati manj dovzetni za propagando, moramo povečati količino iskrenega govora v našem življenju in to početi disciplinirano, ne samo občasno, ne. To moramo vaditi, enako kot vadimo borilne veščine ali igranje klavirja ali violine, to je treba vsak dan vaditi. Preden nadaljujemo z naslednjim vprašanjem, drugi del vprašanja je bilo, kaj je alternativna alternativa materializmu in racionalizmu. Alternativa racionalizmu in materializmu. Torej, materialističen pogled človeka na svet v tem primeru verjamemo, da so materialni pojavi osnova vsega in verjamemo, da je racionalno razumevanje najvišja vrsta razumevanja, do katerega lahko pridemo kot človeška bitja in alternativa pa je, da je bistvo sveta in bistvo vseh pojavov okoli nas, da ne gre za racionalističen pogled, ampak gre za etičnost, torej resničnost je etična resničnost. Mi v prvi vrsti nismo racionalna bitja, smo bitja, ki živijo v dimenziji etičnosti. In lahko vam garantiram, da sem šele nedavno spoznal, torej dokaz zame, da je to resnično, je dejstvo, da če se osredotočimo v življenje na to dimenzijo, če ne živimo na podlagi racionalističnih ali pseudo-racionalističnih razmišljanj, ampak če je prva stvar, na katero pomislimo v življenju pri vsem, kar počnemo, torej da se vprašamo, ali je to dobro ali slabo, bomo kaj hitro opazili, da smo veliko bolj povezani sami s sabo, in da veliko bolj čutimo povezanost z bistvom življenja in da je etičnost v naravi. Torej smo etična bitja in moramo se vprašati, ali je tisto, kar počnemo, dobro ali slabo. Ne glede na to, kaj to je, ampak to je tisto, s čimer moramo rezonirati. Torej dimenzija dobrega in zla. Torej alternativa racionalističnemu in materialističnemu pogledu na svet je pogled človeka na svet, v katerem vemo, torej prvič, naš pogled temelji na rezonirajočemu znanju in ne racionalističnemu znanju. Torej Einstein je sam povedal, torej v predgovoru za knjigo Maxa Plancka je zapisal, torej v uvodu knjigo Maxa Plancka je zapisal, da tudi znanost se rodi iz znanja, ki rezonira. Torej številni ljudje mislijo, da so osnovni zakoni fizike in druga bistvena odkritja, da ta izvirajo iz sposobnosti racionalnega razmišljanja, da imajo znanstveniko neko moč, da razmišljajo racionalistično, torej, ampak znanost se je rodila iz tega, iz te sposobnosti, torej obstaja nemški izraz Einfühlung, torej, da smo empatični, da imamo sposobnost rezoniranja, da imamo sposobnost empatije do pojava, ki ga raziskujemo, torej, da začutimo srž tega, kar raziskujemo in izvir oziroma vir tega novega znanja je ravno to. Torej, alternativa je pogled človeka na svet, v katerem spoznamo, da je resnično znanje nekaj, kar ni racionalno, ampak intuitivno, empatično znanje, ki rezonira. To je prva stvar, to je najpomembnejša stvar. Tudi, to je nekaj, kar sem tudi jaz odkril in zdi se mi zelo pomembno. Zdaj pa naslednje vprašanje iz občinstva. Prosim, če nekdo videl, preda mikrofon. Ja, imam mikrofon. Dela. Where is the speaker? Here. Ah, good. Ta tretjič bom pa vztrajil, da pridem na vas.
To vprašanje sem želela postaviti že včeraj, ampak v naših pogovorih smo se toliko posvečali duši, da se mi ni zdelo primerno, ampak kljub temu se mi zdi to vprašanje pomembno in zato ga bom povedala. Torej, katere zahodne države so sedaj bolj dovzetne za manipulacijo s strani totalitarnih režimov? Vsi imajo težave s to besedo, tudi novinarji po vsem svetu imajo težave s to besedo. Torej, ali so to bivše socialistične, revnejše države v navednicah, ali lahko ponovite vprašanje? Torej, besede totalitarizem vam ni treba izgovarjati. Torej, katere zahodne države so trenutno bolj dovzetne za manipulacijo t? Torej, v primerjavi z bivšimi socialističnimi državami, revnejšimi državami, torej tukaj vidimo več upora. Kaj se lahko Zahod nauči od Vzhoda, po vašem mnenju? Torej, eden od razlogov, zakaj zahodni svet bolj dovzeten za totalitarizem, je dejstvo, da so ljudje tam bolj izobraženi, torej izobrazba je nekaj, zaradi česar so ljudje bolj dovzetni za propagando, in Jacques Lellou je to razložil v svoji knjigi o propagandi. Jacques Lellou je napisal najbolj bistroumno knjigo o propagandi in rekel je, da propaganda nikoli ne more biti učinkovita brez indoktrinacije. Potrebujemo dolgo obdobje indoktrinacije, preden lahko propaganda postane resnično učinkovita, in naš izobraževalni sistem ljudi ne uči kritičnega razmišljanja, razmišljanja z lastno glavo, ampak da vsi ljudje razmišljajo na enak način, da razmišljajo v okviru racionalističnega pogleda na svet, in ko to počnejo, so zelo dovzetni za propagando, ki sproži ta racionalističen način razmišljanja. Torej, zahodne države in Evropska unija imajo zelo visoko raven izobrazbe in zato so še bolj dovzetni za propagando oziroma so na nek način bolj neumni. Ampak to je tudi nekaj, torej duhovniki, ki so preučevali ta indijska plemena. Torej, tam ljudje niso hodili v šolo, ampak ko je šlo za retoriko, so bili veliko bolj vešči retorike kot ljudje, ki so prišli tja iz Evrope, in res so bili presenečeni, kako bistroumni so ti Indijci in člani teh domorodnih plemen. In eden od težavnejših vidikov naše družbe je naš izobraževalni sistem in to zagotovo igra pomembno vlogo. Ampak kar zadeva ostale, torej več ljudi, ki ni povezanih z naravo in z drugimi, bolj učinkovitejša lahko propaganda, in to je tudi lahko eden od razlogov. Torej, ljudje v zahodnih državah ni povezana z naravo z drugimi. Tukaj vidimo tudi ekscesivno uporabo tehnologije in bivše komunistične in socialistične države so morda nekoliko imune na to, morda se bolje spominjajo, kako je bilo pred in so nekoliko bolj občutljivi, ko gre za propagando. Ne vem, nimam točnega odgovora, morda bi se moral temu vprašanju bolj posvetiti, ampak v vsakem primeru imate prav. Propaganda oziroma totalitarizem ni nikoli, torej ni tukaj tako učinkovit kot v zahodnih državah. Kaj se mi lahko naučimo od vas? Ne vem, povejte mi. Ne vem, kaj se lahko naučim od vas. Gotovo se lahko naučim veliko. Street smart, maybe, and also more sincere, I think. People here are ulične, ulično pametni in tudi bolj iskreni. Mislim, da bolj iskreno kažejo svoje občutke. Yes, for me that's one of the big questions and mysteries. Da, zame je to eno velikih skrivnosti v Belgicih, kako lahko imajo radi svojo vlado. Naslednje vprašanje iz občinstva. Thank you. I go to sleep. Excuse me for taking time to present myself. Wait. Dovolite, da se najprej predstavim.
To present myself, I'm a translator of your book. Sem prevajalec vaše knjige. Zelo me veseli, da lahko slišim vaše predavanje, čeprav je založnik storil vse, da bi to preprečil, ne vem zakaj, je zelo važno. Rad bi povedal, da me je zelo prevzelo vaše izjemno vaše izjemno predstavitev. Rad bi le dodal, da je zelo lepo poslušati iskreni govor. Rad bi le dejal, da to ni lepo. Saj že 20 let uporabljam iskreni govor in lahko vam zagotovim, da v 20 letih iskrenega govora definitivno ni bilo lepo. Še vedno iščem, sledim temu govoru, iskrenemu govoru, a mislim, da če hočeš uporabljati iskreni govor, se moraš zanemariti vse, kar ti družba narekuje, da moraš početi. Zato si izključen iz družbe. Če hočeš biti del družbe, pozabi na iskreni govor. To je moje mnenje. Hvala. Strinjam se. Iskrenost in resnica, nima vedno nekaj, dobiš v tem svetu zunanjega videza in družbenega videza. Po definiciji iskreni govor, govorene resnice uničuje te družbene podobe. Torej, nekaj izgubiš v tem namišljenem družbenem svetu, nekaj pa pridobiš v resničnem svetu. Škoduješ svojemu egu, tvoja duša pa postane močnejša, več energije se steka v tvoje bistvo. V tem smislu se strinjam z vami. Hvala za prevod knjige. The next question is naslednje vprašanje je znova iz košare. In sicer je res, da le če postanemo resnicoljubni v svojem zasebnem življenju, postanemo nedovzetni za manipulacijo in lahko tudi javno govorimo resnico. Resnica se začne v sebi, pred njo lahko začnemo širiti okoli. Ja, vsekakor se strinjam, drži. V rešitvi velike kolektivne skupinske krize, v kateri smo se znašli, lahko prispevamo le, če zberemo pogum, da se spopadamo z lastno osebno krizo. In velika bitka, ki jo moramo bojevati, ni z strukturami moči, ampak z našim lastnim egom in z nami samimi. Takoj, ko se zavemo tega, se ne čutimo več nemočni, ampak spoznamo, da lahko res nekaj storimo in resnično prispevamo k rešitvi. To bi lahko pojasnoval z veliko različnih vidikov, a dejansko se mi zdi prav in res se strinjam s tem, kar je rekel človek, ki je to vprašal. Ja, težje je, nemogoče je nekaj početi, če tega ne ponotranješ. Pozdravljeni, Matija, sem Darja. Tukaj je veliko borcev. Zelo me veseli, da vas lahko pozdravim tukaj in se vam zahvalim. Bili ste naša luč v najbolj temnih dneh, ko smo se spraševali, ali je naš boj pravi, ali se preveč izpostavljamo, bodo naše družine morda kaznovane, če bomo tako glasno govorili. In ko sem videla vaš posnetek na YouTube in vas, ste me s svojimi besedami, takrat ste glasno govorili in mislim, da ste mene in številne druge, ste postali naš
vzor, koga posnemati, kako delovati. Nimam vprašanja, vem, da je pred nami še veliko boja, da se ne smemo predati. Rada pa bi vam rekla, da je vaša knjiga izjemno dobro napisana. Pridobili ste me na prvi strani, ko nas predstavite v leto 2017 in v tisto kočo. Veselim se branja vaše naslednje knjige. Moje vprašanje je, ali vam kdo pomaga pri pisanju ali morda v knjih. Najlepša hvala. Povedati želim, da sem tudi jaz hvaležen vam in drugim ljudem, ki so tukaj. Oseba, ki izraža besede, ki jih izgovarja, ki jih zapisuje, je pogosto nagnjena k temu, da si jemlje zasluge, ki jih govori ali piše, ampak ljudje, ki poslušajo na iskren način, so enako pomembni, zato da se lahko te besede rodijo. Ko se soočite z nekom, ki ni odprt, ki je mnenja, da tisto, kar poveste, da to nima vrednosti, takrat bodo besede umrle v vaših ustih. In tukaj v tem prostoru čutim, da so ljudje odprti, da so se odprli in zdelo se mi je, kakor da ste posrkali te besede in zame je bilo govoriti zelo enostavno in da se lahko rodi resnica in iskrenost, da se lahko rodi resonanca, potrebujemo tistega, ki govori in tistega, ki posluša in oba sta enako pomembna in ko ste soočeni z nekom, ki ne želi prisluhniti temu, kar imate za povedati in počutite se nemočne, ker imate občutek, da človek sploh ni odprt za tisto, kar želite povedati. Če ne mogoče govoriti iskreno, imate vedno možnost, da iskreno poslušate. Rečete si, lahko poslušal bom tebe in tudi s tem ustvarjamo povezavo. Ampak najlepša hvala za vse, kar ste povedali. Preden nadaljujemo z naslednjim vprašanjem iz publike, še krasna misel zate, Matijas. Ko smo iskreni, izgubimo veliko, torej veliko tistega, kar nam daje širša družba, ampak ohranimo povezano sami s seboj. Največ izgubimo, ko izgubimo sebe. Ja, krasna misel. In tudi, ko se nam zdi, da izgubljamo ljudi, jih v bistvu ne izgubljamo. Izgubljamo lažno povezanost. To je tisto, kar izgubimo. To je povezano s tistim, kar si povedal prej o tej zrcalni podobi samih sebe, ki jo vidimo od drugih. Ok, naslednje vprašanje iz občinstva. Najlepša hvala za vaše predavanje. Sem ena tistih, ki še ni prebrala vaše knjige, verjetno ena redkih, ampak zagotovo jo bom prebrala. Torej, osamljenost lahko razumemo na veliko različnih načinov. Težko jo je meriti. In če sem vas prav razumela, o osamljenosti govorite v tem smislu, kot ga opisuje tudi Hannah Arendt. In na začetku svojega govora ste omenili Terezo May in ministrstvo za osamljenost, ki ga je ustanovila, torej prvo tako ministrstvo. Tekom COVID-ne krize smo videli ustanovitev takega ministrstva na Japonskem. Torej, moje vprašanje, če gre pri osamljenosti za individualno zadevo, za zadevo, ki zadeva zgolj posameznika, torej, če na osamljenost gledamo kot na zadevo javnega zdravja, sedaj tudi več globalnih institucij govori o osamljenosti, torej ministrstva za osamljenost, ali bi to bila ministrstva v smislu Orwellovega ministrstva za radost.
Nisem razumel vprašanja. Razumel sem del vprašanja, ampak omenili ste Svetovno zdravstveno organizacijo in rekli ste, torej Svetovna zdravstvena organizacija se pretvarja, da se bori proti osamljenosti. Sedaj so na začetku globalne pobude, da bi se borili proti osamljenosti, proti družbeni izoliranosti in ponovno povezali družbe. Torej, eden, to je tudi pobud, ki jo poznamo iz Združenih držav Amerike in to pobudo želi izvajati tudi Svetovna zdravstvena organizacija, torej govori o tem, da gre za javno zadevo, da bomo sedaj pisali tudi zakone na to temo, torej to je prepoznala tudi Evropska unija. Ampak zanima me, torej, ko sem poslušala vaše predavanje o oblikovanju množice in o psihologiji totalitarizma, ali bi lahko bilo mogoče, da taka ministerstva ne bi poskrbela za pravo osamljenosti, ampak bi to bila v bistvu ministerstva za srečo, radost, torej tako, kot je to pisal Orwell, in ta ministerstva nadzorujejo čisto vsako dušo. Prepričan sem v eno stvar. To bo privedlo do nasprotnega. Torej, namesto, da bi imeli manj osamljenosti, bomo imeli še več. In poskrbeli bodo, da bo vsakdo imel pametni telefon, da bo vsak imel prenosni računalnik in da se bomo povezovali z drugimi preko spleta. In če se pretvarjajo, torej globalne institucije, da se borijo proti osamljenosti, mi morajo razložiti, zakaj spodbujajo delo od doma na digitalnih omrežjih, torej s tem bodo povzročili še večji pojav osamljenosti in vsak totalitarni sistem naredi sledeče. Osamljenost nadomesti z izolacijo. Torej, prva stvar, kar naredi totalitarni sistem, je, da omeji svobodo gibanja, svobodo potovanja med prebivalstvom, torej to nadomestijo, torej to pojavljajočo se osamljenost želijo nadomestiti z izolacijo, imajo občutek intuitivno, tako kot je to naredil Hitler ali kot je to naredil tudi Stalin, torej da izolirajo prebivalstvo in s tem so še bolj podvrženi propagandi, torej zelo bi me presenetilo, če bi Svetovna zdravstvena organizacija zares naredila nekaj, kar bi prispevalo k zmanjšanju osamljenosti. In to bo verjetno nekakšno ministrstvo za radost, kot ste rekli. Ja. Žal nam zmanjkuje časa za vsa vprašanja, zelo se pravičujemo, upili smo, da nam bo uspelo, a zaradi dogovora z organizatorji imamo le omejen čas, zato bomo sprejeli še eno vprašanje iz občinstva in prebral bom še te vprašanje. Iskreno se pravičujem vsem, ki niso dobili priložnosti, da postavijo vprašanje. Zakaj smo žal izgubili to vojno, čeprav so ljudje govorili? Zakaj bi lahko izgubili vojno? Ne, mislim, da je bilo vprašanje, da smo že izgubili vojno. Zakaj bi bili poraženi v vojski? Ne vem, ne verjamem. Če ne bi bilo te krize, bi si jo morali zmisliti. Resnično potrebujemo to, kar se zdaj dogaja. Če na to gledamo z malo distance, vidimo, da to, kar se zdaj dogaja, celoten fenomen totalitarizma je nujen, je obvezan, je kot veliki organizem, ki zelo pritiska na majhen organizem in ga žene po majhnem predoru, po katerem ne bi šel, če ga ne bi preganjal ta večji organizem. Družba namre zaradi te pančice videza tega zidu lažne propagande postaja in družbi postaja tako jasno, če dalje bolj jasno, kako bistvena in pomembna je resnica in iskrenost in kako je duša
Tudi pomembna dimenzija osebnosti, zato mislim, da bo to, kar se dogaja zdaj, omogočilo rojstvo nečesa novega in ko bomo gledali nazaj, bo jasno, da je bila to edina možna pot, ni alternative. Gospa, izvolite. Can you hear? Luckily, I don't have a question. Sreči nimam vprašanja. Spomin iz otroštva se spominjam, da sem bila prepričana, da me nihče ne razume, zato sem vedno se postavljala v vlogo žrtve. A imela sem srečo, saj karkoli napada bistvo, dušo otroka med odraščanjem mu da priložnost, da razmišlja o sebi izven ustaljenih okvirov, da ve, da ne razume in tako se bolje razume in bolje spoznave. Res me sem se navezala na to vaše besede o tem, kako so ljudje sposobni rezonirati in razumeti. Mislim, da če smo izgubili vojno in da če ne moramo nič več storiti, sem s tem sprijaznena. Moja notranja resnica je otroška. Imam nekakšen notranji detektor laži, takoj vem, če nekdo govori bedarije. Najlepša hvala in moje sporočilo vam je, da mislim, verjamem v to, kako govorite. Lahko bi nehala poslušati besede in se samo osredotočila na frekvenco vašega govora. Hvala. The final question, Matthias, and then we're on to the book signing. This is a long one. Sledi daljše vprašanje. Kaj menite o iskrenem govoru glede sistematičnega izkoriščanja drugih čudečih bitij, živali, kmetijskih živali, ki jih izkoriščamo samo za zadovoljevanje našega okusa in potreb? Prosim, bodite iskreni, mislim, da je to zelo pomembna tema. Ob tem vprašanju je toliko hinavščine neiskrenosti in to je nasprotje z moralnimi vrednotami. Vsi govorijo, da nasprotujejo krutemu ravnanju živalmi, a isto ga vsi podpiramo. Govorijo nekaj, počne se nekaj drugega, govorijo o miru, medtem ko poljajo nedolžna bitja, ki nam niso storili nič, na tem bazira celoten sistem na laži, na prevari, na zatiranju najšibkejšega. V naši družbi ni več potrebe po uživanju živali. Mi lahko živimo zdravo brez izkoriščanja živali ali kogarkoli drugega, ne bi bilo to bolj usklajeno z iskrenostjo in iskrenim govorom. I don't have to think. Ni mi treba misliti how I feel about industrialized o mojem mnenju o industrijski o industrijski pridelavi mesa in ravnanju živalmi, to je grozljivo in mislim, da se mora to končati čim hitreje. Če to pomeni, da ne bi smeli več jesti mesa, to je pa nekaj drugega. Tega se zavedam. Sam gojim ovce in včasih moram tudi kakšno zaklati. Sprva sem jih nekaj peljal v klavnico in ko sem se vrnil, sem bil odločen, da tega ne bom več storil. To se ne bo več ponovilo, nikoli več ne bom končal življenja živali. Takrat jih koljem sam, iskreno vam povem, sam jih zakoljem in vsakič sem v dvomu, ali bom to
še ponovil, a sklenil sem, da če nisi, nimaš poguma to početi, ne moreš več, ne smeš več jesti mesa. Če ne bom več zbral poguma, da zakoljem žival, ne bom več jedel mesa. In od takrat naprej jem, če dalje manj mesa. Prisilil sem se to. A mislim, da če bi vsi in seveda nekateri ljudje seveda ne bodo mogli gojiti živali, a če bi večina ljudi, ki jedo meso, tudi sama klala živali, bi skoraj vsi postali, zaradi tega postali bolj humani, bolj človeški. Se v tistem trenutku začutimo, da mora nekaj umreti, zato ker jaz hočem živeti, jaz hočem jesti. In od začetka sem čutil to notranjo potrebo, da ritualiziram ta postopek klanja. Nadel sem si bel predpasnik, nekaj rekel živali in v tistem trenutku sem začutil, da se človeške načbe ne bi bile prave, če ne bi moral tudi jaz slejko prej umreti. Jemlje življenje in daje življenje. In celotna izkušnja me dela veliko bolj, zaradi nje se veliko bolj zavedam dejstva, da resničnost življenja, ki me povezuje z zunanjim svetom dobesedno, če bi vsi znali zbrati pogum, vsi, ki jemo meso, da bi sami pobijali živali, bi postali tudi bolj humani. Če pa nekaj ljudi mora pobiti vse živali, potem se postajajo zveri. To je ena od težav in to množično industrijsko pobijanje živali je ena od nečloveških značilnosti človeštva. Strinjam se, morda bi se morali odreči uživanju mesa, morda. Ja. A ljubše bi mi bilo, če bi se to zgodilo spontano. Prvi korak mislim, da je, da da bijanje živali, da se to dogaja na najboljši možen, na najbolj human način, druga pa, da prenehamo jesti meso. A ne smemo biti preveč dogmatski, dovoliti si moramo, da si dati nekaj časa, da prehodimo to evolucijsko pot in ta postopek. No, I didn't. I had a vegetarian meal. Ne, nisem, jedal sem vegetarijansko, vegetarijanski obed. So again, I thank you people for being here really. Thank you for hvala, da ste prišli, hvala, da smo se lahko povezali in hvala vsem, posebej timu, da je organiziral vse to, hvala tebi, Matijas, in tudi vsem drugim, ki so pomagali pri organizaciji, mojemu zvaničniku, mojemu prevajalcu, vsem vam, hvala lepa. Thank you.